Dobro večer. Tudi letos imamo to srečo, da smo del doživetja konference Preobrazba Zemlje in človeka, ki jo organiziramo z Zavodom Anima Mundi za ozaveščanje in mreženje. Konferenca zaobjema okolje našega bivanja, naravo, ki nam daje moč, življenjski prostor, ki je ranjen in potreben preobrazbe v svojem ekosistemu kot živ organizem, v katerem skupaj delujemo. Z veseljem otvarjamo dogodek našega srečanja, da nam zbistri zavedanje, kako globlje razumeti stanje, v katerem se nahajamo, z namenom sodelovanja z Zemljo. Vsak z svojo vlogo gradimo mozaik nove mreže. Današnji govorci so pionirji uvajanja nove paradigme soustvarjanja z naravo, vsak na svojem področju. Pomembno je za naše skupno delo, da razumemo sistemske spremembe, čeprav se odvijajo z dinamiko, ki je dolgotrajna. Raziskovanje zavesti človeštva in glasa duše naše dežele in okolja, kjer živimo, je polno presenečenj, ko se soočaš z preizkušnjami, ki ti jih nastavlja ogledalo družbene mentalitete, katere del smo. Poznavanje skrivnosti svetih krajev in geomantično pomembnih lokacij za ta čas je nosilno znanje o prostoru, ki ga danes odpiramo kot plod dolgoletnih proučevanj iz osebnih in delovnih izkušenj. Ni več pomembno, kam uvrščamo ta znanja, temveč da jih prepletamo in razvijemo v sintezo. Smo kot drevo, ki ima korenine v zemlji in nebu. Moja vloga je otvoritev dogodka in prvi prispevek. Otvarjamo pravzaprav vsi z zavestjo sodelovanja na tem Zoom srečanju, kar jim bo povezovala in zaključila z svojim prispevkom in naredimo krog. Lep pozdrav še z moje strani, še posebej z veliko hvaležnostjo do nastopajočih, ki so se takoj odzvali najinemu vabilu, in hvala vsem vam udeležencem za to skupno praznovanje. Današnje srečanje nekako nagovarja to našo situacijo, v kateri se nahajamo v svetu, za iskanje izhodišč. Tako kot bi se morali postaviti na neko novo stališče oziroma prevrednotiti vrednote in se temeljito izprašati, kam gremo in k čemu prispevamo. In tudi na ta vprašanja odgovarjajo današnji prispevki. Absolutno je potrebno poglobiti dojemanje naše vloge v svetu, tako vsakega posameznika kot tudi vloge skupnosti, in iskati, oblikovati skupaj znanja za prihodnost, tiste prijeme, ki bojo v prihodnosti delovali. Kaj je tisto, kar nas dela človeka, vsakega posebej, in družbo kot sodelujočo skupnost? Ne le ljudi, ampak tudi rastlin, živali, zemlje, mineralov, vse to je naša skupnost. In če pogledamo širše, tudi kozmosa. In ker danes praznujemo najkrajši dan oziroma novo rojstvo, je to tudi kozmični trenutek in vam že na začetku voščim vse dobro v prihodnjem letu. V prvem prispevku z naslovom Podnebne spremembe in pomoč okolju bo svoja razmišljanja predstavil Robi Lavin, ki z Zavodom za celostni razvoj Anima Mundi deluje že 22. leto. S pregledi zdravja bivanja za hiše in naselja, geomantijskimi raziskavami, zdravljenjem prostora, svetovanji, projekti za razvoj podeželja, pomočjo poslovnemu okolju v prostorskem načrtovanju z arhitekti in urbanisti, v programih sonaravnega selfnessa v turizmu in mentorskim vodenjem seminarjev za osebno učinkovitost in povezano z zemljo. Dragi Robi, izvoli. Podnebne spremembe imajo
večglasno sporočilo. Ko odkrivamo globlji pomen aktualne preobrazbe, nas preseneti širša slika vidnja realnosti. V njej prepoznavamo motivacijo, kako se soočiti z nastalimi razmerami in jih razumeti z lastno aktivno ekologijo. Moj prispevek je na temo podnebnih sprememb iz geomatične izkušnje projekta, s katerim se ukvarjam. Ugotovitve so en del v tem kratkem prispevku, drugo je opazovanje podobnih parametrov povsod, kjer se srečam s svojim delom pomoči za okolje. Raziskava na terenu je, lahko rečem, neposredna izkušnja. Vsak seveda z nalogo, ki ti jo zastavi projekt ali klic okolja. Geomatičen pogled, to, kar večina tudi sprašujete, je v poziciji podobno kot podnebne spremembe. Odpira skrivnosti, ki pa niso nič drugega kot sporočanje stanja Zemlje in nas samih skupaj na telesni in duhovni ravni. Potrebujemo globlje poznavanje anatomije pokrajine. Kako diha, kako čuti, kako sodeluje z nami, kje ima svoje šibke točke, kako so nastale, kaj ima to opravka z nami, odkot prihajajo bolj kompleksni globalni vplivi v te rane, kako ta organizem potrebuje preobrazbo. Vabimo vas k sodelovanju, zavzemamo se k skupnemu prispevku preobrazbe, tako da sodelujemo z Zemljo. Tako naredimo prvi korak, da ne čakamo in smo v razvijanju rešitve in ne več ujetosti v problem. Zemlja je živ organizem. Ozaveščanje o okolju bivanja ni samo spoznavanje materialnih značilnosti. Te so neposredno predočene kot utelešenje stanja. Enako važen je energijski pol, kjer nastajajo procesi in se ti procesi prenašajo na snovno raven. Edino na tak način vidimo sliko celote, skupaj z obema poloma. Podobno je stanje preobrazbe Zemlje. Vsi ekološki procesi nenavadnih podnebnih pojavov imajo svoje globlje ozadje. To nam daje razumevanje, kaj mi prispevamo k celotni zgodbi. Zemlja je živ organizem. Vsak dan nas vpraša, kaj želimo, in na nas je, da tudi mi sprašujemo okolje okrog nas, kako bi presegali ovire in iskali načine za medsebojno pomoč. Zdaj, ko je jasno, da smo v direktnem stiku z procesi podnebnih sprememb, se pojavlja vprašanje, kako naprej. Ker nas tok usmerja naprej, je logično, seveda, da ni druge poti. Seveda so pa uganke, kako. O tem bojo seveda tudi današnji gosti in govorci temeljito odprli izhodišča. Čas, ki ga živimo, ima razumljivo drugačne zakonitosti, kot smatra naš spomin na pretekle vzorce razmišljanja. Večina predstav je, dobro vemo, nerealnih. To nam govori stanje v okolju. Potrebujemo naš nov odnos, prvenstveno do samega sebe. S tem smo šele sposobni ustvarjati sodelovanje z naravo. Iniciatorji preobrazbe smo vsi, ko se zavedamo soodvisnosti v skupnem ekosistemu in smo proaktivni v novi ekologiji, začenši na lastnem pragu. Ekosistem smo, lahko rečemo, na nek način tudi mi danes na tem dogodku. Vprašajmo se, koliko imamo rezerve, ki zaenkrat še ni uporabljena za aktivno vlogo, ki jo lahko vsak uporablja. Govorimo o naši rezervi, kako jo aktivirati. Odkrivamo hkrati vzporednice med lanskim požarom na Krasu skozi naše projektno delo in aktualnimi podnebnimi spremembami letošnjih poplav. Več kot očitno doni sporočilo po celotni pokrajini vedno bolj izrazito,
Ne smemo namreč spregledati dejstva, da smo priča ponovitvam okoljskih pojavov podnebnih sprememb z stopnjevanjem svoje ritmike dogajanja. Povejte tudi vi svoje izkušnje in spoznanja. Kljub tem strokovnim različnim proučevanjem podnebnih sprememb so ugotovitve enostavne. Ko sprejmemo dejstvo, da Zemlja in narava z nami komunicirata in mi z njo. Po drugi strani, proučevanje podnebnih sprememb terja vpogled iz distance, izostreno senzibilnost in duhovno poznavanje subtilnih pojavov motenj. Zanimiva spoznanja se kar vrstijo, ko delamo analize iz prejšnjih podobnih kriz in umetno nastavljenih pritiskov v družbeni organizem. Na skupnem imenovalcu so številni dejavniki negativnih stanj vzročno-posledične anomalije na težišču negacije stika z naravo. Naš namen je odkrivanje stanja tega skupnega organizma okolja, katerega del smo, vsak seveda z svojo osebno izkušnjo. Govorimo o izhodiščih. Podnebne spremembe imajo svojo logiko. To se prepozna v stanju ekosistema, kako se odziva, kaj mu manjka, kaj ima preveč. Kaj nosi umetno, kako je del širšega ekosistema z podobnimi odkloni in ekstremi? Ekosistem okolja ima energijsko ozadje. Iz teh parametrov se prepozna, od kje črpa ekosistem svojo vitalnost, koliko je odporen na motnje negativnih okoljskih vplivov. Vse te motnje so na skupnem imenovalcu z geopatskim stresom, ki bremeni življenjski prostor na različnih ravneh. Merilo izboljšav je prebujanje preobrazbe biopolja Zemlje. Vprašajmo se, kako okrepiti vitalnost svojega vrta, kmetije, doma, okolja, kjer živimo. Notranji resursi prostora so odraz naših. Kako jih bolj aktivirati, da sodelujemo z krepitvijo sprememb na lastnih temeljih bivanja? Potrebujemo energijske zemljevide. Za poglobljeno razumevanje in ustvarjanje z prostorom potrebujemo vitalno energijske zemljevide. Odkrivamo markantna območja pokrajine, pomembna za identiteto in vitalnost. Sveti kraji, vitalni viri in inteligenčne točke narave so referenčni vpogled v globljo resničnost okolja. Razvijamo inovativni zeleni razvojni model prostorskega načrtovanja, ki upošteva vitalno energijsko strukturo okolja. Tako se v celoti identificira organizem, s katerim hočemo sodelovati, brez površnosti in brez samovolje, in tako odpremo eden drugemu čutila in se prepoznavamo. Raziskovanje Zemlje je naše redno delo. Raziskovanje Zemlje je potovanje vase. Vse, kar spoznaš v pokrajini, pokaže na tebi tvoj prav vzorec. Te kvalitete imamo podedovane, toda so zaradi modernega načina življenja večinoma zatrte in latentno potisnjene v našo podzavest. Z raziskovanjem Zemlje prebujamo čut za naravne procese in zavedanje globlje realnosti naše skupne eksistence. Vsak dan lahko nekaj naredimo za občutenje narave in razvijanje senzibilnosti, ki nam odpira zavedanje, kako se svet spreminja in kako delovati. Umetnost opazovanja okolja je, da postaješ eno z njim.
Raziskovanje blagodejnosti prostora nas uči spoznavati vidni in nevidni del skupaj. Zapisi o razvoju pokrajine so berljivi v energijski strukturi holograma. Navdušuje nas vse, ki raziskujemo večdimenzionalnost prostora, kako je vse okrog zunaj in znotraj v inteligentnem omrežju okolja. Predlagam, poglejmo sporočilo okolja na vsakem nenavadnem pojavu, ki se nam približa. Za zaključek podajam izhodišča na osnovi številnih projektnih spoznanj kot predlog o neizkoriščenem potencialu, to je zdravljenje. Zdravljenje je še vedno neizkoriščen potencial. To ne pomeni samo sanacija prizadetega stanja, je globinski proces, ki nas vključuje v dno bolečine. Prav tam se prebuja preobrazba, tam v vozlišču naše skupne rane okolja smo vsi na skupnem imenovalcu. To je naše izhodišče, ko so odprti pogoji za odkrit novo obdobje. Za zaključek bi s tem povzel svoj prispevek. Čaka nas vznemirljivo obdobje, razvijajmo tiste svoje in skupne potenciale, ki so čakali prav ta čas, da se zdaj prebujajo. Hvala, Robi, za tvoja opažanja v zadnjem času. Bom prosila, če se nam pridruži Violeta Bulc s prispevkom Voda, bitje, ki dviguje svoj glas. Violeta je kuratorka Eco Civilization v srcu za socialno državo, v duhu za sonaravni razvoj, v umu inovatorka in liberalna v akciji. Tako pravi sama zase. In če si lahko dovolim še moj osebni pogled, je ena tistih, ki vedno hodi pred časom. Violeta, izvoli. Hvala lepa, Karin. Hvala tudi Robiju in obema vama za to povabilo in en prav lep večer vsem. Zelo me veseli, da v taki družbi lahko podelim iz globoke izkušnje v odnosu do vode, ki so se odvijale v letošnjem letu. In bom vesela seveda vaših komentarjev in vaših odzivov. V tem letu smo skupaj z mnogimi prijatelji in soustvarjalci, ne samo tukaj v Sloveniji, ampak po celem svetu, začutili vodo na povsem drugačen način in jo zaslišali v mnogo širšem prostoru, kot bi človek pričakoval, glede na razvoj dogodkov, ki se zelo vsiljujejo okrog nas. In sicer močno se je ozavestilo to, o čemer sta že Robe in Marko govorila, in sicer obdobje stabilnosti, obdobje halocena, ki je imel izjemno stabilne razmere za razvoj, predvsem za pospešen razvoj biodiverzitete, kjer so bile vremenske razmere zelo predvidljive, kjer so bile zelo predvidljive količine vode in seveda tudi voljni pogoji za razvoj najrazličnejših civilizacij. Smo kot družba začeli vstopati v eno obdobje antropocena, kjer smo priča vse bolj nestabilnim razmeram, usihanju biodiverzitete, prekomerne porabe vseh virov, ki so na Zemlji, in seveda s tem tudi ustvarjamo nestabilne naravne pogoje za sobivanje na tem planetu. Vsekakor se strinjam z Markom, ki je rekel, da so pred nami, mi se soočamo, smo generacija, ki se sooča z zemeljskimi cikli, spremembami v najbolj temeljnih zemeljskih ciklih. Seveda jih pa pri tem ljudje zelo močno pomagamo in si na nek način jemljemo samemu sebi pravico do prilagoditve.
In kot je Robi že nekajkrat pozval v uvodnih besedah, je ta klic po preobrazbi, temeljni preobrazbi na vseh ravneh, v katerih se prebuja naša zavest, zelo, zelo pomemben, ker bo lahko uravnotežil te negativne vplive, ki smo jih skozi industrijske revolucije vnesli v te naravne cikle. No, v okviru ekocivilizacije, ki zdaj že tretje leto poteka, smo se, ne da bi vedeli, kaj nas čaka v tem letu, že v letu 2022 odločili, da bomo leto 2023 posvetili vodi. Namreč na vseh naših predavanjih v preteklih 2 letih se je voda ves čas vračala in na nek način dvigovala svoj glas in želela več pozornosti. Tako smo v zadnjem letu organizirali v bistvu, mislim, da celo 14 virtualnih konferenc na najrazličnejše teme, ki so vznikale skozi naše člane oziroma s pomočjo partnerskih mrež, s katerimi delujemo tudi v širšem globalnem prostoru. In teme, ki so nekako vzniknile iz vseh teh dialogov, so bile vezane na voda in krog življenja, krožno gospodarstvo, upravljanje rizikov v času klimatskih sprememb, krožno gospodarstvo, del mreže, postali smo tudi del mreže dogodkov Združenih narodov na dan vode, kar je še poglobilo predvsem globalni uvid in prineslo povsem nove spoznanja in izkušnje iz različnih koncev sveta, kjer mogoče enega bi že kar zdaj na začetku podelila, ki se me je zelo globoko dotaknil, in to predvsem to, kako v odnosu do vode vztrajno se odmikamo od modrosti lokalnih skupnosti in s tem vedno znova doživljamo večje katastrofe, kot bi jih sicer, če bi upoštevali čez generacijske, predvsem pa čez civilizacijske izkušnje in modrosti. Dotaknili smo se tudi, kaj to pomeni odgovorno investiranje v odnosu do vode, kaj to pomeni trajnostni razvoj v odnosu do vode, zakonske pravice vode. Vidimo, da po svetu vse bolj se predvsem reke pojavljajo kot osebe, tudi v zakonodajnih postopkih in imajo svoje pravice in vse več držav se za to odloča. Jaz si srčno želim, da bi zmogli to modrost tudi v Sloveniji. Potem zelo močno so na odnos do vode vezana številna ženska vprašanja, malo več o tem kasneje. Močen vtis ima voda pri vseh različnih kulturnih, umetniških in ritualnih procesih. Seveda je zelo povezana z koncepti vzdržne prihodnosti, ki je bila tudi ena od tem, kateri smo se dotaknili. Nova paradigma, ki se ponuja, počasi vznika in ker je to eden od ključnih tem za mednarodno diplomacijo, kjer bo voda vse bolj postaja žgoč predmet diskusij in pogajanj, je seveda tudi postala vse bolj pomemben del globalnih strategij. No, to so bile teme, če koga zanima, se lahko pogleda vse te oddaje na spletni strani Ekocivilizacije, kjer smo tudi naredili arhiv. Zelo zanimivo je tudi bilo, ker smo se tega lotili štiri dekleta, žene iz štirih različnih kontinentov, kar je še dodatno prispevalo k raznolikosti ugotovitev. In nekaj od teh, žal za vse ne bo časa, bi tudi podelila z vami. Skratka, zelo bazično sporočilo je bilo, da je čutenje je prebujeno. In ne samo v krogih, kot je morda današnji, ampak predvsem se to čutenje prebuja tudi v najbolj, bom rekla, statičnih okoljih, kjer se začne predvsem z zmedenostjo in z neke vrste izgubljenostjo, brez neke globalne perspektive. Zato je zelo pomembno dvigovati svoj glas, potrebno je deliti te subtilne občutja in, kot je Marko povabil, razvija to našo senzitivnost in jo z nekim čutenjem tudi širi samozavest o tej senzitivnosti tudi v polja, kjer to ni vsakdanja tema. In predvsem to doživljamo globoko v sebi, tako da vse te teme se ves čas prepletajo in se dopolnjujejo in jih je zelo težko zdaj še
razdvojiti, iz tega postaja neka mreža, informacijska mreža, s pomočjo katere lahko vzpostavimo en bolj pristen, bolj čuteč in bolj senzitiven odnos z vodo. Nek formalni okvir povzetkov iz tega leta vode je bil že zelo izostren, sploh v decembru, ko smo imeli to zaključno srečanje. In sicer zelo jasno je bilo izraženo povabilo, da kolektivno znova osmislimo odnos z vodami in s planetom in predvsem, da govorimo v množini. Tudi sama še tega nisem osvojila, ampak to je bil zelo zanimiv komentar in ima povsem nove razsežnosti, če na mesto o vodi govorimo o vodah in pa je v osnovi, zgodovinsko se je vedno govorilo o vodah in smo potem kar naenkrat to posebej v ednino. Vizija, ki sledimo še naprej, seveda raziskovanje poti, ki vodijo ekološko zaveščeno civilizacijo in voda bo tu vsekakor eden od temeljnih biti, s katerimi bo treba odnose poglobiti in jih razvijati naprej. Neki ključni cilji, ki so iz tega tudi prišli zelo jasno, je, da je treba nadaljevati tudi formalne poti in zagotoviti, da je čista voda v vseh ustavah sveta in še bolj natančno opredeljena, kot je v slovenski ustavi, da ne more priti do manipulacije, da se da se razvije vključujoče upravljanje in nadzor nad posegi v naravna vodna okolja, kar smo mi, po malo kasneje sem na hitro pokomentirala, zelo močno doživeli letošnji ujmi oziroma povodni v Zgornji Savinjski dolini. In pa seveda, da je zelo, zelo pomembno opolnomočiti ženske, ki so zaradi nekorektnega odnosa do vode najbolj prizadete in tudi nosijo najtežje posledice. In zaradi tega so tudi neke vrste ključni stebri in če želite v jeziku prejšnjih dveh predavanj orodja, s katerimi lahko to dosežemo, ki so vznikali na ven iz teh pogovorov sociotehnologije. In sicer te sociotehnologije so tiste, ki lahko vodijo, ki nas lahko podprejo na poti do teh preobrazb. Sistemska znanost, ki nam pomaga, da lahko ves čas spremljamo celostne uvide in rešitve in spet samo te bojo lahko peljale v neko celostno preobrazbo. Oprostite. In pa spiritualna transformacija, kajti za izzive, s katerimi se srečujemo, intelektualna, fizična in emocionalna dimenzija vsekakor niso več dovolj, ampak nujno kličejo po tem, kar v tem krogu se govori že leta in leta, vendar postaja zdaj nuja, da je potrebna ta duhovno prebojenje, dopolnjeno z krepitvijo naših energetskih vibracij in seveda socialnih okvirov. No, morda nekaj podatkov, ki so vsaj mene presenetili v teh procesih. Kot rečeno, ne morem podeliti vseh zaključkov, ampak recimo, koliko vode, pitne vode, mi porabimo recimo za pridelavo 1 kilograma mesa, 15 tisoč litrov vode od začetka do konca, za proizvodno 1 kilograma čokolade 17.196 litrov vode, za 1 kilogram banan 790 litrov vode in za 1 kilogram fižola približno 586 litrov vode. To so dimenzije, ki so mene povsem šokirale. Oprostite, imam hrapovo grlo, pa moram malo pomagati, da lahko zdržim. Naslednje, ki so prav tako zelo očitne, so posledice klimatskih sprememb in človeške nezrelosti. Vse bolj se pojavljajo tako imenovane atmosferske reke, ki so jih najbolj močno okusili najprej v Pakistanu, pa v Bangladešu, Indiji. Potem je sledila Belgija, Nemčija in letos je bila tudi Slovenija deležna izkušnje. Lahko povem, da je to nenavaden občutek, ko iz neba ne pada dež, ampak se vliva slap. To je pri nas gor trajalo približno pol ure.
Potem druga posledica tega je seveda pronicanje zemeljskih plasti, predvsem slanih skozi zemeljske plasti. To zelo občutijo zdaj na Floridi, kjer je praktično že vsa Florida namočena z slano vodo. Razni umetni posegi, preusmerjanja padavin in obvladovanje vremenskih pojavov, kar je seveda zelo nevarna igra. Ker na koncu zemeljski sistem je vedno bolj sofisticiran, samo mi ne znamo predvideti njegove reakcije. In pa seveda izginutje voda, predvsem recimo en tak pojav je fracking, ko za to, da se pride do določenih naftnih rezerv oziroma surovin, se prebijajo cele plasti vode, ki se nikoli več ne morejo potem zapreti in tako lahko se zgubijo ogromni zalogovniki čiste pitne vode. No, to je bilo večkrat opozarjano. No, do česa smo pa, kaj smo se pa naučili, predvsem v Zgornji Savinjski dolini, v tej povodnji v Sloveniji? In dejansko kriza je priložnost za spremembo in učenje, vendar moraš imeti ljudi, ki jih to zanima. Da, mi smo zelo hitro ugotovili, da je to, da se je v Sloveniji so se ukinila regionalna vodovodna gospodarstva, je to pripeljalo do bistveno hujših posledic v tej povodni, kot bi jih sicer lahko imeli. In še vedno ni nobenega posluha, da bi se vodam namenila pozornost in da bi se z vodami res strokovno kot z enim od prioritetnih virov v Sloveniji ukvarjal. Prav tako se je pokazalo, da ta centraliziran odnos do vzdrževanja rečnih strug vsekakor ni smiseln in da bi bilo mnogo bolj modro, da bi država prevzela strateške usmeritve, modele financiranja in pa nadzor. Medtem ko bi samo operativno vzdrževanje veliko bolj osebno in srčno opravljali na lokalnem nivoju oziroma na nivoju ene reke. Te reko je treba vzdrževati od izvira pa do ponora. Prav tako, recimo, ni nobenega posluha, tudi v tej fazi bilo strani države, da bi podprla različne partnerske iniciative na lokalnih nivojih, kjer bi se povezale vse občine in s sodelovanjem na nivoju cele reke lahko uspešno sanirale in tudi potem se pripravile na prihajajoče naslednje ujme. Tako da zaenkrat ta kriza še ni postala ne priložnost, ne proces učenja, ampak morda bomo to uspeli narediti, še preden pride do naslednje večje katastrofe. Zelo zanimivo je pa bilo se pogovarjati z lokalnimi ljudmi, z nosilci starih modrosti. In kar naenkrat smo ugotovili, da Sloveniji določeni kraji nosijo zelo opozorilna imena. Recimo, Log, Struga, Prodišče. In to so že naši predniki zelo dobro vedeli, da nam morajo to sporočilo pustiti, naj tam vendarle ne gradimo, naj tam vendarle ne postavljamo vasi, ker so to že tradicionalno področja, kjer vsake toliko časa narava potrebuje svoj prostor. No, pa vendarle nekaj zelo lepega je pa iz tega ven prišlo. Zelo smo se med sabo povezali, zelo smo sodelovali in veliko ene soseske pripadnosti se je skozi te ujme tudi razvilo. Še to sem želela podeliti z vami, da se malo zavedamo, kako zelo neučinkovito upravljamo z vodo. In ne vem, še kateri drug posel bi lahko zdržal, če bi imel skoraj 30% nenadzorovanih izgub. To se dogaja v naših vodovodnih sistemih, kjer so ogromne izgube v omrežju, in tudi zelo, zelo nesistemsko potem upravljanje tovrstnih omrežij. Tako da tukaj je še ena ogromna priložnost in voda kliče, da se z njo bolj odgovorno ravna.
Še par podatkov sem hotela podeliti z vami, ki so tudi bili zelo nazorno pokazani v tem obdobju. In sicer 2,2 milijarde ljudi danes nima dostopa do čiste pitne vode. To je ogromna številka. 200 milijonov ur. 200 milijonov ur na dan ženske porabijo za to, da prinesejo vode od izvira do doma. 200 milijonov ur bi bilo lahko uporabljenih za izboljšanje kvalitete življenja, za učenje in za prispevek v domači in potem tudi nacionalni ekonomiji. In vsake 2 minuti ženska umre pri porodu zaradi onesnažene vode. To so pa realnosti našega odnosa do vode. Zakaj je tema, ki sem jo prej omenila, vodna diplomacija, tako zelo pomembna v teh časih? Zato, ker voda postaja eden glavnih virov in zato, ker je 300 čezmejnih podzemnih vodnih virov, 263 rek in jezer se razteza čez državne meje in to preko 145 držav. To vse so potencialni konflikti v prihodnosti, ki že danes predstavljajo na mnogih krajih resne lokalne konflikte in tudi meddržavne konflikte. In če gledamo v smislu količine, je več kot polovica vodnih virov na svetu čezmejnih. No, tega ne bom brala vsega skupaj, ampak to je zdaj ena bila realnost. Ta zelo operativna, bom rekla, celo realnost vsakodnevnega časa. Vendar voda, bolj se ji približujemo, bolj se z njo povežemo, bolj z njo govorimo, ima izjemne magične lastnosti, ki jo navkljub vsej umetni inteligenci in tehnologijam ne znamo razložiti. In to je recimo seznam vseh teh lastnosti. Kar je pa mene presenetilo, predvsem v zadnjih mesecih raziskovanja, česar nisem vedela, je pa, da ima zdaj voda uradno že 4 agregatna stanja. Se pravi, pari ledu in tekoči vodi se je pridružila tudi plazma. In ravno v plazmi se skriva mnogo dodatnih magičnosti, ki burijo duhove. In upam, da bomo z nekim skupnim sodelovanjem lahko prišli še do bolj poglobljenih uvidov in bolj kakovostnih odnosov z tem izjemnim bitjem. Še preden zaključim, pred kratkim sem prišla tudi v stik z delom Vede Austin iz Avstralije, ki je svoje življenje posvetila odnosu z vodo in predvsem je fascinira magične lastnosti vode, to se pravi njen spomin. In se pogovarja z vodo. In na njeni spletni strani so izjemne fotografije, naredila je že več kot 10 000 fotografij, ko vodo vpraša, zamrzne, naredi fotografijo in najde v teh fotografijah odgovore na svoja vprašanja. To so fotografije zmrznjene vode. Tako da vas vabim, da si pogledate, ker boste fascinirani. In ravno ona pravi, da je voda uporniški element, ki ne deluje v skladu z zakoni fizike ali gravitacije in je ni mogoče ubiti. Brez nje ni življenja, reinkarnira se, da jo lahko vsi vidijo in znanost nam pravi, da je prišla na Zemljo iz vsemirja. Uporniška, nekonformistična, večna in tuja. Samo poglejte, s kakšno močjo nas polni. In ravno v tej njeni magičnosti se skriva mnogo odgovorov tudi na odnosu do vesolja. In zelo me je fasciniral podatek, da 40% vode, ki jo pijemo danes, je stara že nekaj milijard let in je prišla iz vesolja. In velika verjetnost je, da je voda tisto komunikacijsko telo, ki nas povezuje z modrostjo in globino vesolja. In glede na to, da so jo prinesli različni asteroidi, je tudi velika verjetnost, da nosi zgodovinski spomin mnogih
različnih planetov. In tudi v slovenščini je ena izjemna skrivnost, kjer je zakodirana. Zanimivo, da je H2O, sta dva vodika in kisik. Vodik je tisti, ki daje vodi moč letenja in dvigovanja. In če pogledate v slovenščini, ta beseda pravi vodi k vodi. Zato vodo osebno vse bolj razumem kot osnovno komunikacijsko telo Zemlje in vsemirja. Jo vidim kot bitje in je tudi naš sestavni del, je vse povsod in večini nevidna. Še ena informacija, ki me je presenetila v teh pogovorih, je bilo, da 90% naše krvi je voda in voda skozi kri, ki so jo pred nekaj leti komaj definirali tudi kot nov organ, seveda daje vpetost, nas povezuje ljudi, naša telesa z vsem, kar je okrog nas in z celotnim vesoljem. Zato vabim vse, da pomagamo drug drugim, tisti, ki ste bolj prebojeni, nam, ki smo malo manj, pa da si upamo v resnici ozavestiti v javnem prostoru vodo kot bitje, vodo kot ta komunikacijski organ, ki deluje kot celota, ki je neke vrste zaprt sistem in jo vzamemo s spoštovanjem kot svojega partnerja. No, v tem letu vode nam je bilo posebno čast in hvala Ivani, ki nas je povezala z Grandmothers, Global Grandmothers, ki so v počastitev vodi posnela en poseben video, ki je zelo fascinanten, in s tem sem želela zaključiti današnje predavanje in bi prosila Robija, če lahko ta video tudi zavrti. To je v resnici ritual in ta kratko besedilo je tisto, ki nas matere, stare mame sveta vabijo, da ga pojemo, kadarkoli smo v stiku z vodo, v vse štiri različne smeri neba. Hvala za vašo pozornost in Robi, vesela bom, če lahko to pesem oziroma ta ritual spustimo in s tem zaključimo tudi moj prispevek. Hvala lepa. Ja, hvala, Violeta. Trenutno še štimamo, mislim, da nam bo uspelo do konca srečanja to urediti. Upamo, da se nam pridružiš tudi v Lipici na konferenci januarja, kjer je tematika Krajinska zasnova Krasa po lanskem požaru na lokalni ravni. Bomo veseli. Hvala. Karin? Mikrofon, Karin. Ja, tehnika. Hvala lepa, Violeta, za ta prispevek. Odlično, da se premika tako v svetu, kot pripoveduješ, in da ste v tej verjetno grozljivi izkušnji, ne, poleti z poplavami, znali izluščiti najboljše za razumevanje okolja in za osebni razvoj. Tako da, ja, lepo se je počutiti združen v skupnih močeh, da ne samo tako posamezniki govorimo o pomenu okolja in različnih elementov, absolutno voda kot bitje, krasna pobuda, da začnemo v Sloveniji tudi skrbeti drugače za vodne vire. In vsekakor vabim vse, da ta dialog razširimo še na druga bitja v naravi in v okolju. Tako da bi kar nadaljevali. Pater Gržan, Karel Gržan, danes ne bo fizično z nami, ampak nam je pripravil svoj prispevek kot posnetek z naslovom Kozmično spodbujeno, osvobojen dvig zavesti iz ujetosti v manipulativno resnico. Karel Gržan je že v lanskem nastopu ponudil samo dve besedi za njegovo predstavitev
in pravi, da je duhovnik in kmet. Vsi vemo, da se za tema dvema besedama skriva veliko, veliko, veliko več, oziroma da sta ti dve besedi skozi njegova dejanja izjemno, izjemno plemeniteni. V bistvu osvetljuje pereče teme sodobnosti, kot so ekonomija, izobraževanje, poglobljeno dojemanje pokrajine in še veliko drugih. V svojih knjigah, prispevkih, predavanjih in tudi v pogovorih z različnimi ustvarjalci. Z njim je res krasno sodelovati. Robi, prosim za prispevek Karla Gržana. Pozdravljam vse, ki se družite z nami na dan zimskega sončnega obrata, solsticija, ko se dogodi nekaj zelo zanimivega. Čeprav je sonce dejansko že zmagovito, ne? Postaje zmagovito, pa se kakor za 3 dni moč sonca kakor da ustavi. In šele potem, po 3 dneh, se pokaže dejansko njegova zmagovitost. To je vsaj zame zelo primerljivo z situacijo, civilizacijsko situacijo, ki jo doživljamo. Vsi vemo, da se mora prebuditi novost, ne? Ampak ko gledamo, kaj se dogaja, se nam lahko pogosto zazdi, kakor pa da se je vse ustavilo. To je samo videz. Kajti dejansko prebojevalna moč sonca je nepremagljiva. To ne nazadnje dokazuje tudi zakonitost entropije, sintropije, ne? Nekaj časa lahko gre vse v smer kaotičnosti, navidezne zmage dobrega nad zlim, izgubljenosti nad najdenostjo, žlahtne človečnosti, tako se zdi. Ampak slej ko prej se, kot pravi Andrej Detela, v stvarstvu nekaj samoorganizira in zaustavi smer kaotičnosti. Moč sonca ustavi moč podaljševanja teme. To je neizbežno, tako v naravi, ko gledamo to čisto menjavanje noči in dneva, kakor tudi, ko gledamo dejansko samo situacijo civilizacije dobrega in zla. Zlo, manipulacija je lahko samo nekaj časa navidezno zmagovita. Zdi se, da bo navidezno zmagovita, na koncu pa jo nekaj ustavi. Tudi sam Einstein je v svojih pismih hčerki rekel, da bi lahko to nevidno silo, kozmično silo, poimenovali celo ljubezen. Ja, ljubezen je močnejša od sovraštva, luč je močnejša od teme. Tudi v teh ciklusih, civilizacijskih ciklusih, smo lahko vedno znova priča temu dejstvu, da se na navideznem pogorišču vedno znova prebudi novost. Ja, v marsičem je potrebno, da se prebuja novost, ne? Sam v zadnjem obdobju predvsem zelo razmišljam, kako je mogoče, da je tolikšno število ljudi ujeto kakor v neko hipnotično stanje pred izpostavljenimi avtoritetami. Prihodnje leto bo 250 let, odkar je Marija Terezija uvedla obvezno izobraževanje. Nimam nič proti obveznemu izobraževanju, Bogu hvala, da je. Ampak veste, vedno znova, ko ti nekdo ponudi nekaj zastonj in je obvezno, ne, ti mora dati misliti, ali ni v ozadju tega tudi neka zanka. Ali nismo ne nazadnje tudi mi zaradi tega produkt tistim, ki nam nekaj zastonj in obvezno prebujajo. Še enkrat ponavljam, ja, Bogu hvala, da imamo javno šolstvo, Bogu hvala, da imamo obvezno šolstvo, ne? Bogu hvala, da ima vsak priložnost, da se izobražuje. Zame je tukaj problem koncept, kakršen je bil predlagan oziroma je bil uveden po tem dejansko uveljavitvi obveznega izobraževanja. Koncept je problem, ne izobraževanje, ampak uveden je bil namreč koncept izobraževanja, ki vodi v to hipnotično stanje pred izpostavljenimi avtoritetami. Kajti uveden je bil koncept, ko so pred tebe postavili ali duhovnika ali učitelja in on ti je oznanil, ti je povedal resnico in ti si imel priložnost
to, kar ti je on povedal, samo pravilno ponoviti in si bil seveda za samo pravilno ponovitev tudi nagrajen. Kaj je pravilno, kaj je resnica? Ne? Vsekakor je resnično dobro, če ti nekdo ne ustavlja tvoje osebne kreativne misli. Resnično je dobro, če ti nekdo da misliti, ne pa da misli namesto tebe oziroma moraš ti misliti, kakor misli on. In po 250 letih takšnega načina izobraževanja hipnotično stanje pred izpostavljenimi avtoritetami ne čudi več. Bi kdo mislil, da je bilo pred tem način izobraževanja prav tako ukalupljajoč. Lahko nas začudi, da ni temu bilo tako, da je bilo pred tem dejansko koncept izobraževanja je prebujal kreativnost in to celo v srednjem veku. Ne. Če vzamemo mi recimo dogmatika, teologa, ki ga cerkev najbolj izpostavlja, ne, Tomaža Akvinskega. Če pogledamo koncept njegovega učenja, on je učil na Pariško Sorboni, ali pa če vzamemo v roke njegova dela, sam imam tukaj zbrano delo nekaj traktatov Tomaža Akvinskega, in imam sicer v hrvaščini, ampak katerokoli stran odpremo, vidimo pod vsako razpravo, tu piše čini se, ne? Zdi se. Ona piše, zdi se, torej teza je, neresnica je. Potem pa takoj proti temu napiše, ali proti toga, ne? Toda proti temu pa govorijo sledeči pomisleki, ne? Torej on piše, on razpravlja z odprtimi kartami, ne? Za in proti. On dejansko daje misliti in ne misli na mesto študentov, ne? In na koncu je bila srednjeveške ure, je bila tako imenovana disputacija. To je bila izmenjava mnenj, to ni bilo kreganje, kdo ima prav. Ne? To, kar so sedaj naredili, nas so speljali iz osebne spoznavne resničnosti v ideologijo, v, lahko rečemo celo, religijo resnice. In potem, če nekdo ne razmišlja tako, kot jaz razmišljam, sem kar malce nervozen. Potem ni v naši grupi, ne? Potem nas še grupirajo na enako, isto misleče. Ne? To je groza. Na koncu ure srednjeveškega, pri srednjeveškem poučevanju je bila tako imenovana disputacija. Kaj je bila disputacija? Disputacija je bila izmenjava uvidov, kajti profesor je dal misliti. On ni mislil na mesto študentov. On je dal misliti. In na koncu je bilo zaželjeno dopolnjujoče, sodelujoče iskanje približevanju temu, kar naj bi bilo najbolj blizu resnici. Ne? To je bil tisti temeljni koncept, od katerega so nas zelo spretno in premeteno odtujili gotovo, lahko trdim, da gotovo z določenim namenom, da bi nekdo drug mislil na mesto nas, ampak sedaj se manipulativni prijemi ozaveščajo, kajti iz obdobja dveh rib, ki se med seboj grickata, počasi vstopamo v obdobje vodnarje, ki ne dopušča več toliko manipulacij in prebojevalna misel vsakega izmed nas je v poslanstvu, da ozavestimo manipulativne prijeme, potem pa ne, da se jezimo, pa se prepustimo v neko jezo, temačnost misli, ker to so vse nizke frekvence. Vse te nizke frekvence nas dejansko krepijo zlo, zlo se hrani z zlom. Mi moramo to ozavestiti, potem pa ironizirati te, kajti mnogi te manipulativni prijemi so res nori in nevredni, da jih nespodobno je norostje mati resno, ampak jo je vredno ironizirati, ne? To so počeli pa dvorni novčki, poznanstvo dvornih novčkov, ne, ki so dejansko z ironizacijo norosti dejansko preprečevali, da bi se norost uzakonila. Ne. Torej, ozavestiti manipulativne prijeme na kratko, potem ironizirati, kar je norost, in potem takoj kreirati bolj prebujeno, bolj žlahtno človečnost. Ne. Nam so rekli, možgani delujejo v neznatnem delu, ne. Ne, možgani deluje 100%, ampak da deluje samo v neznatnem delu kot samo orodje za
razmislek, racionalni razmislek, ne, to so nam seveda tudi potaknili. Ne, možgani imajo kreativno moč, ne, to je že indijska Dhammapada govori, da misel vodi vse stvari. Ne, in pravi, ne, kakor voz sledi kopitom valov, ki so upreženi ta voz, tako dejanja sledijo temu, kar človek razmišlja. In tisti, ki manipulirajo, se najbolj bojijo naše kreativne misli. Naša misel ima moč kreacije. Ne? In seveda, zato je treba takoj, ne, ne se ustavljati na jezi, na besu, ker potem mi kreiramo moč zla, utrjujemo moč zla, pa mi moramo kreirati prebujeno človečnost. In potem misel sama, ko se to omreži v vedno večjem številu ljudi, dobi kreativno moč. Andrej Detele pravi, 13% prebujenih ljudi, ki kreirajo bolj žlahtno človečnost, ne, 13% ljudi dejansko ima potem že tisto moč, da priteguje ostale v kreacijo oziroma v udejanjenje bolj žlahtne človečnosti. Torej, zelo pomembno je, ne, da se povrnemo od ukalupljajoče misli, ne, od tega, da nekdo nam, imamo mi pravico samo ponoviti, kaj nekdo reče, da resnica, da se povrnemo k osebni, svobodni, kreativni misli. Ne. Mene osebno gre, ena izmed izjav, ki mi gre zelo na živce, je, če mi kdo reče, pater, jaz razmišljam glihta kot ti. Ne. Jaz ti hočem samo dati misliti, jaz ti ne govorim resnice. Ti pa iskreno pripovedujem svojo osebno spoznavno resničnost, željo, da bi ti dal misliti in pričakujem tvojo misel k moji misli, da mi boš dal misliti. Samo drugost, drugačnost me miselno osvobaja. Iz ukalupljenosti, torej je potrebno ven izstopiti v kreativno misel, predvsem pa v misel, ki bo tudi posvečena z ne, ta čas racionalizma, začeli smo ceniti samo mislim, torej sem. Ne. Jaz sem tudi zato, ker ljubim, jaz sem tudi zato, ker doživljam sveto, jaz sem zato, ker vzpostavljam žlahne medsebojne odnose. Ne. Mi smo pa zdaj postali na pedestal Descartesa, ne, cogito ergo sum, wow, ne, ja, ljubim torej sem. Če misel ni posvečena tudi za srčnostjo, za duhovnostjo, z drugimi, z odnosno inteligenco, ne, je lahko celo smrtno nevarna, ne. Ampak tudi tu je bila ta premetenost, kako nas spraviti iz srca, iz globine duha, zgolj samo in predvsem v glavo. Vse, ki jih niso mogli ujeti v glavo, so začeli poniževati. Recimo, častni izraz vehta, pehta, ne, to so bili nekoč častna poslanstva. Vehte, pehte, vedanci, oziroma se upravičujem, vedanci pa vehte, to so bili ljudje, ki so živeli malce bolj odmaknjeno. Zakaj? Zato, da so lahko v tihoti razvili celostno inteligenco, tudi intuitivno inteligenco, odnosno inteligenco, da so lahko z vsega, kar jih obdaja, pa naj bo to narava, naj bo to recimo tudi rudnine, potem rastline, so dejansko, ker vse je v odnosu do nas. In ker so oni vzpostavili odnos do vsega, so zaznali podporno moč vsega, kar nas obdaja. In k njim so prihajali ljudje po nasvete, tako zdravstvene, kakor ostale. Ampak kaj so potem naredili? Iz vedencev, bedance, negativni prikaz, iz veht, vehte, pehte. Torej, pehte, negativni prikaz. Sicer je pehta prikazana nekoliko bolj srčna, ker vendar le da tiste kapljice za zoper slepoto, za mojco. Bedanc mora biti pa izgnan. Vse, kar predstavlja, vse, ki predstavljajo celostno inteligenco, so dejansko izgnali iz prizorišča življenja, misel ukalupiti in dejansko, ne, to, kar je najhujše, ne, meni je vedno šlo na živce, mislim, bilo mi neokusno, ko sem videl, da kaka mamica zajeme jed, da najprej sebi v usta jo predela in potem iz svojih ust otroku. Ne. Ne, torej, je, nekdo bo mislil namesto mene in mu ustavljal, kaj nas misli, me je ocenjeval, če pravilno mislim. Ne. Ta nadzorni sistem v začetku izobraževanja, predvsem nad učiteljem, ali so dobro ukalupljali misel,
je bil dejansko neznosen, obenem pa je kazal smer, v katero nas želijo zapeljati. Ne. Ampak zavest se prebuja. Ja. Zdi se sicer, kako da je v teh 3 dneh od 21. tja proti 25., da je kakor tema zmagovita, da je dejansko zmagala, ne, tako na nebu, tako na zemlji, v naši civilizaciji, ampak to se samo zdi. Kajti preden se začne daniti, je noč najtemnejša. Ne. In mi smo v veliki priložnosti, zimski sončni obrat, ne, nam simbolno naznanja, da se nekaj prebuja, da sintropija zmaguje nad entropijo in da se zavest v slehernem izmed nas naj prebudi v tiste moči in v tiste razsežnosti, zaradi katerih smo potem upravičeno optimisti, kajti, kot sem že rekel, dan sonce je močnejše od teme in je seveda tudi to, kar je dobro, daljnoročno, vedno znova zmagovito. Zlo na koncu koncev najbolj prizadene na koncu tistega, ki ga je povzročal. Žal, pred tem lahko povzroči številne žrtve, ampak ravno te naj bojo pomnik v kamen, vklesani pomnik, zoper vse tiste pristope, ki so nas manipulativno pripeljali v trenutno stanje, ki pa se Bogu hvala, prebuja v novost. To je kozmična podprtost, ki se je lahko samo veselimo. Gre ne samo za Sončev zimski obrat, gre za civilizacijski obrat in nekateri pravijo, da smo se drenjali v hotenju, kdo bo lahko stopil v to obdobje, ki ga mi doživljamo. Vsekakor je priložnost in vsekakor je velika odgovornost, da kreiramo misel, da vzpostavljamo to mrežo, kakor na nebu so zvezde, tako na zemlji, ne? In da dejansko družno stopamo v tisto prebojenost, ki je dejansko, ki se naznanja ne samo ob svetem večeru, potem pa ob dneh, ki sledijo, ampak ki se naznanja tudi že v našem civilizacijskem čutenju. Hvala vsakemu izmed vas, da ste mreža, ki prebuja zavest in sem hvaležen, da sem lahko del vašega druženja. Vse dobro želim. Hvala Karlu za tole krasno spodbudo k samostojnosti vsakega od nas. Hvala, Karel. Ja, to so naša izhodišča, lahko rečemo naš skupni oltar tudi konference. Karin, izvoli. Ja, in hkrati je to tudi spodbuda k izražanju iz globin duha, tako da nadaljujemo. Naslednji prispevek nosi naslov Koledarji, kozmični cikli in energije Zemlje. Pridružil se nam bo Semir Osmanagić. Doktor Semir Osmanagić je znanstvenik, raziskovalec in poslovnež, je avtor 18 knjig o starodavnih civilizacijah, prevedenih v 17 jezikov. V Visokem je odkril piramidni kompleks z mrežo prazgodovinskih rovov, je član Ruske akademije naravoslovnih znanosti v Moskvi, Hrvaške akademije znanosti in umetnosti v diaspori v Baslu in Aleksandrijskega društva arheologov v Egiptu. Oseba leta v Bosni in Hercegovini v letih 2007-2020, vodja raziskav bosanskih piramid in njihovih arheoloških, znanstvenih, energetskih, duhovnih in zdravilnih vidikov. Semir, lepo pozdravljeni med nami in izvolite. Pozdravljeni, hvala Robi i Karin na pozivu, dobro večer svima. U školama su nas učili da je prva civilizacija stara oko 6.000 godina, Sumer, i da su slijedili Babilon, Akad, Asirija, Hititi, drevni Egipat, drevna Indija, drevna Kina. Krivo, to je samo posljednji ciklus u razvoju čovečanstva. U posljednjih 200 godina
punog razvoja zapadne civilizacije, prešli smo veliki put iz srednjeg vijeka direktno u kosmičko doba. Ali cijena je bila vrlo visoka. Danas zbog klimatskih promjena optužuju čovječanstvo. Čovječanstvo je apstraktna riječ. Budimo konkretniji. Korporacije u trci za profitom su u posljednja dva stoljeća uništili više od 50% biljnih i životinjskih vrsta. Nas, većinu čovječanstva, drže vezane za trodimenzionalni svijet i oslanjamo se samo na pet fizičkih čula. Zaboravili smo da smo mi ne samo fizička bića, već da imamo drugi entitet, dušu i treći, kosmičku iskru, duh. Ali nije uvijek bilo tako. Samo u posljednjem civilizacijskom ciklusu, od kraja zadnjeg ledenog doba, imali smo sjajan uzlet civilizacije Maja. Enciklopedija Britanika kažu da su Maje neolitska kultura, kultura kamenog doba. Krivo. Maje su bile vrlo sofisticirana, napredna civilizacija sa sjajnim astronomskim znanjima te arhitektonskim čudom. Danas ću govoriti o kalendarima Maja. Niko nije imao više, pa gotovo obsesije, prema ciklusima na planeti, u našem sunčevom sistemu i u kosmosu, nego Maje. Mi imamo jedan kalendar, onaj od 365 dana. Maje su imale 21 kalendar. Najpoznatiji je svakako Colkin. Colkin je imao trajanje od 260 dana i nastao je kombinacijom 20 imena i 13 brojeva. 20 puta 13, 260. Svaki dan u Colkinu imao je svoje ime i svoje značenje. U našem kalendaru 21. ili 22. decembar znači nešto. Sutra je zapravo zimski solsticij. U našem kalendaru 25. decembar Božić ili 1. januar, nova godina. Kod njih je svaki dan imao svoje simboličko značenje. Drugi najvažniji kalendar bio je Hab. Hab se sastojao od 365 dana. Bio je kao i naš građanski civilni kalendar. Sa malom razlikom, oni su imali 18 mjeseci po 20 dana, ukupno 360 dana i dodavali bi 5 dodatnih dana. Zbog čega ovo? Čini se da je prije kraja zadnjeg ledenog doba naš planeta bi imala drugačiju putanju koja je trajala 360 dana, a onda velikim kosmičkim nesrećama, udarom na naš planet, ogromnih komada uništenog planeta između Marsa i Jupitera, pomirila se ta putanja za 5 dodatnih dana. Maje su ih smatrale 5 nesretnih dana, vjerojatno prisjećajući se tih strašnih apokaliptičnih događaja. I ne samo to, tih 5 dana su bile dani kada se otvara kosmička kapija i kada zli duhovi ulaze u našu stvarnost i čekali su kad će se što prije završiti. Nadalje, poznato je dugoročno računanje Maja. Njihovi poznati baktuni. Baktun je bio kalendar koji je trajao 5115 godina. Zadnji je počeo 3113. godine prije nove ere, a završio je u decembru 2012. godine. Zbog toga su mnogi govorili da nam 2012. prijeti apokalipsa i kraj planete. Umjesto toga, to je bio kraj jednog ciklusa i započeo je drugi. Pet baktuna, dakle, dugo brojanje, iznosi 25.620 godina. I to odgovara
jednom ciklusu, prilikom kojeg naš sunčev, solarni sistem, napravi krug unutar galaksije Mliječni put i vrati se na početnu tačku. Nama je trebalo 100 godina sa modernim teleskopima, u zadnje vrijeme kompjuterima, da izračunamo putanju našeg solarnog sistema. A Maje su to znali bez tehnologije kakvu mi imamo. Oni su imali i kraće kalendare. Primjera radi, imali su računanje, jedan ciklus koji je trajao 9 dana, kojeg su oni zvali gospodari noći. Maje su imale također ciklus od 130 dana. 130 dana je bio period u kome su oni pratili razvoj poljoprivrednih kultura, razvoj agrikulture i odnosa između ljudi, prirode, zemlje, energije, minerala, mineralnog svijeta. Sljedeći ciklus i sljedeći kalendar se odnosio na 180 dana. To je bio period u kome su oni posmatrali razvoj insekata na zemlji. Nadalje, možda najznačajniji kalendar, osim ona prva dva, bio je kalendar koji je trajao 52 godine. To je bio period u kome zvjezdana konstelacija Plejada prolazi put od najjužnije tačke na kosmičkom nebu, na sjevernoj polulopti, i vraća se natrag. 52 godine. Interesantno je da su i Azteci, koji su došli nakon Maja, preuzeli ovaj termin od 52 godine i svake 52 godine bi vršili žrtvovanja na svojoj glavnoj piramidi Tenochtitlanu, ali i onoj u Teotihuacanu, kada bi hvatali poglavice susjednih plemena. Maje naravno nisu žrtvovale nikakve ljude, već su bili puno sofisticiraniji. A onda varijacije od ove 52 godine. Imali su kalendar koji je pokazivao tamnu stranu kosmosa 13 puta 52 godine. Ili 19 puta 52 godine, to je bio njihov proročanski kalendar. Šta znači proročanski? Maje su imale 5 kalendara koji su bavili prorokovanjem. U jednom dokumentu mi znamo da je njihov možda najljepši i najartističkiji grad, koji se nalazi u zapadnom Hondurasu, zove se Copan, da je njegovo osnivanje najavljeno nekoliko stotina godina prije nego što su ga izgradili. To znači oni su čekali pravi moment kada će napraviti taj grad. Maje su imale i kalendare koji nama danas nisu poznati. To njihovih posljednjih 5 kalendara i čini se da ni oni šamani koji vuku korijene od te civilizacije Maja ne znaju za njih jer ih nam nisu uspjeli prenijeti. Dakle, vidimo kako je jedna napredna astronomska civilizacija veliku pažnju posvećivala ciklusima. Oni su naravno znali, predviđali su kada će doći solstici, kada će biti ravnodnevnice, kako će se to odraziti na poljoprivredu, na život, na energiju ljudi. Poznavali su kako će pojedini kosmički događaj, kao što je pomračenje mjeseca ili pomračenje sunca, imati utjecaj na ljudsku civilizaciju. Mi smo 27. jula 2018. godine vršili mjerenja na vrhu Bosanske piramide Sunca. Mi smo zapravo od 2010. zaključili da imamo na vrhu piramide energetsku zraku koja je 28 kHz, čiji se intenzitet povećava što se udaljava od vrha piramide i znamo da je tu riječ o skalarnim valovima ili skalarnim talasima. Ali smo htjeli vidjeti da li pomračenje mjeseca vrši bilo kakav utjecaj na intenzitet zračenja. Frekvencija ista, ali intenzitet se možda mijenja. Mjerili smo ujutro posebnom opremom
na čelu sa inženjerom Goranom Marjanovićem iz Beograda i pokazivalo je intenzitet od 10 ampera. A onda na večer, kada je bilo pomračenje od 21.15, dakle od 9.15 na večer, do 22.30, intenzitet je bio dvostruko jači. Ne samo zbog pomračenja mjeseca. Tog dana došlo je do rijetkog astronomskog fenomena. Naime, pet kosmičkih tijela je bilo u jednoj liniji. Sunce, Venera, Zemlja, Mjesec i Mars. Čak je Jupiter bio dosta blizu. I to nam govori kako planete utiču jedna na drugu. Maje su jako dobro poznavale frekvencije. Kada biste se penjali na jednu od njihovih najpoznatijih piramida, piramidu Kukulkan u Chichen Itzi, na poluotoku Yucatan u Meksiku, dok je to bilo dozvoljeno do 2007. godine, penjete se i vi čujete eho, ali to nije bio eho vaših koraka, već vrlo piskutav eho, kao da je to eho ptice. Izbilja u legendama Maja govori se svaki put kada biste se popeli na vrh piramide Kukulkan, vi biste otvarali zvučnu kutiju kojom biste prizivali svetu pticu Kvecal, koja je onda upućivala poruku polubogovima koji su donosili znanje Maja. Dva puta godišnje, proljetna ravnodnevnica i jesenja ravnodnevnica, 21. mart, 23. septembar. Njihovi su šamani, sveštenici, se penjali prema vrhu piramide i čuo se ovaj zvuk. Da bi ustanovili da li ovaj zvuk zbilja ima neke veze sa pticom Kvecal, nova nauka koja se bavi zvučnim inženjeringom je razvijena i mjerili smo frekvenciju ptice Kvecal u prirodnom habitatu u meksičkim šumama, ona je između 900 Hz i 1200 Hz. Mjerili smo frekvenciju stepenica. Na frekvenciju stepenica utiče širina stepenica i njena visina. Širina stepenica nam daje frekvenciju od 1310 Hz. Kada pogledate širinu tih stepenica, one su zapravo jako uske, što je logično. Maje su bile visoke oko 1,5 m, 150 cm. Dakle, i stopala su im bila razmjerno manja nego naša. Ali visina stepenica je barem trostruko viša nego što bismo to mogli očekivati. Od visine stepenica zvuk koji se odbijao davao je frekvenciju od 920 Hz. Dakle, ptica Kvecal 900 do 1200, stepenice Maja 920 do 1310, perfektno se poklapa. Svaki put kada bi se popeli uz ovu piramidu, otvarali bi tu melodiju koje su Maje zapisale u kamenu i koja je vječna. Pogledamo šta se dešava sa našim melodijama. Prije 20 godina imali smo videokasete, pa smo imali različite oblike CD, DVD, MP4, USB stikovi. I jedna tehnologija danas ne može se koristiti na aparatima od prije 10, a pogotovo prije 20 godina. Maje su bile toliko genijalne da su napravili tehnologiju u vječnom kamenu koja će trajati i otvoriti se uvijek kada je posjetite. U istočnom gradu Maja, Quirigli, nalaze se stele. To su kamene ploče na kojima su Maje upisivali određene događaje. Mi znamo kako izgledaju brojevi Maja. A što se tiče njihovih simbola, od 800 simbola, manje od 200 je dešifrirano. To je još uvijek tajna. Ali brojevi bili su genijalni.
Mi danas imamo 10 brojeva. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dakle, uz pomoć tih 10 brojeva možemo izraziti bilo koji broj ili vrijednost. Hiljade, milijone, milijarde. Maje su imali samo dva simbola za brojeve. Prvi je bio tačka, jedna tačka, broj 1, tri tačke, broj 3, a drugi je bio linija, jedna linija, broj 5, dvije linije, broj 10. Dakle, tri tačke, tri linije, 3 plus 15, 18. Prvi red od 1 do 19, drugi red od 20 do 400, treći red od 400 do 8000, 8000, 160.000 i tako dalje. Dakle, uz pomoć pet redova vi dođete do miliona. Dakle, mi znamo brojeve. Na stelama Maje su opisivale događaj koji su se dešavali prije nekoliko miliona godina. Mi mislimo da smo jedina civilizacija koja ima geološko znanje vremena. Dakle, hiljade, milijone i milijarde. Krivo. Maje su to znale prije nas. Na najvećoj steli u Kvirigvi, koja je visoka 10,5 metara, ima 65 tona iz jednog komada, nalaze se dva intrigantna datuma. Jedan je 4,5 milijarde godina. Šta bi to moglo biti? Ne znamo šta pišu. Tu nam astronomija može pomoći. Prema njoj, starost naše planete je između 4 i 5 milijardi godina. Da li su Maje znale preciznu starost naše planete? Drugi datum je još interesantniji. 13 milijardi godina. Astronomija, ako je ponovo pozovemo pomoć, govori da je naš kosmos nastao između 12 i 15 milijardi godina. Šta to znači? Čini se da su Maje znale i odgovor na to pitanje. Na jednom tekstu Maje kažu da je planeta Zemlja njihova deveta misija. Kada je kompletiraju, nastavit će dalje. U Čičenici postoji astronomska kružna observatorija. Zovu je Karakol. Raspored vrata i prozora je takav da perfektno odgovara zemaljskim i astronomskim markerima. Primjera radi, vrata odgovaraju perfektno stranama svijeta, istok, zapad, sjever i jug. A prozori, dva prozora, prate kretanje zvjezdane konstelacije Plejada tokom 52-godišnjeg perioda. Jedan prozor je na najjužnijem, a drugi na najsjevernijem dijelu kroz koji se može vidjeti noćno nebo kada se Plejade tu nalaze. Plejade su od zvjezdanih konstelacija najčešće u usmenim predavanjima na planeti. To nisu zvijezde iz Orionovog pojasa. Postoje tvrdnje na tri piramide na platovu Gize, Keopsova, Kefrenova i Mikerenova, odgovaraju rasporedu tri zvijezde Orionovog pojasa. Zbilja, raspored je vrlo sličan, mada ona treća zvijezda uvijek je malo odmaknuta od samog vrha Mikerenove planete. Identičan je raspored tri piramide u Meksiku, Teotihuacanu, piramida Sunca, Mjeseca i Quetzalcoatla. Međutim, Plejade se pominju kod Navajo indijanaca, kod Pueblo indijanaca, kod Hopi indijanaca, kod Anasazija na jugu današnjih SAD-a, kod Maja na jugu Južne Amerike i skroz do Indije. Ali imamo ih i kod nas. O Plejadama se često govori kao sedam sestara Plejada, jer je sedam zvijezda uvijek vidljivo. Nekad se vide još dvije sa manjim svjetlom, zovu ih otac i majka. Ali oni sedam je ključno. Interesantno je da su četiri bosanske piramide, bosanska piramida Sunca, Mjeseca, Zmaja i piramida Ljubavi, postavljene tako da odgovaraju rasporedu četiri zvijezde
i zvjezdane konstelacije Plejada. Da li je to neka poruka za nas? Sve je energija, nije tajna, Tesla je govorio o tome i mnogi prije i poslije njega. Naša planeta je ogromna energetska lopta. Kada imate takvu moćnu energiju, imate kretanje energija. Dva najmoćnija energetska toka su sjever-jug i istok-zapad. I upravo orijentacija prema stranama svijeta bila je ključna kod mnogih civilizacija koje su gradili megalitne i piramidalne lokacije. S jedne strane pokazivali su svoje znanje, da su znali gdje je tačno, perfektan kosmički sjever. Ali s druge strane, graditelji piramida su znali, kada napravite četvorostranu piramidu i perfektno je orijentišete, da će to inicirati kretanje energija unutar piramide. Energija koja se kreće, udara na 1/3 visine, ide na 2/3, vraća se na 1/3, pa sve do dna, formirajući krug. Ako imate prostorije unutar to kretanje energija, one blagotvorno djeluju na vas. I upravo, primjera radi, u Keopsovoj piramidi, sve tri do sada poznate prostorije, koje iz nekog razloga zovu kraljeva, kraljećina i nezavršena prostorija, se nalaze na putanji kretanja te energije. Piramide su drevne energije. Mi ljudi također imamo svoje energetsko tijelo, a energije komuniciraju. U momentu kada se vratimo drevnim znanjima i kad shvatimo da energije piramida, ne samo da, kao što smo mi dokazali u Bosni, mogu služiti za komunikaciju na dugačke distance, za zaštitu zdravlja, za unapređenje vode, hrane, imuniteta, već mogu služiti za unapređenje duhovnih čula, a imamo ih 30. Ponovo ćemo se vratiti balansu između fizičkog i duhovnog. Ponovo ćemo se vratiti harmoniji sa prirodom i harmoniji među nama, koja je davno izgubljena. Postajemo asocijalna bića. Drevna znanja nam mogu pomoći da ponovo spoznamo vlastitu prirodu. U momentu kada ovladamo nekim od tih duhovnih znanja, možemo da osjetimo energiju, da vidimo boje, aure, čakri, da komuniciramo mislima, da pomičemo predmete snagom svoga uma, telekineza, da prolazimo kroz prostor i vrijeme, teleportacija i astralne projekcije, shvatit ćemo da je duša gotovo vječna, da nema granica i nema limita. A to je upravo definicija slobode. Bez limita. U momentu kad shvatimo našu povezanost sa kosmosom, našim sunčevom sistemom, našom majkom zemlje, piramidama i megalitima, koji imaju moć da pojačavaju energije naše majke zemlje, ponovo ćemo shvatiti i svoju suštinu. I moći ćemo prevazići ove izazove koje nam je korporativni svijet nametnuo bjesomučnom eksploatacijom svih resursa i doveo nas u to situaciju da je rat nešto što se stalno ponavlja, a sada prijetnje nuklearnim, biološkim, hemijskim ratom su ponovo postale vrlo očigledne i još jednim koji nam tek dolazi, vještačka inteligencija. No, a posebna knjiga koja će brzo izaći čak i u Sloveniji u januaru, zove se Moji razgovori sa umjetnom inteligencijom. Ja sam u razgovoru sa ChatGPT, njihova verzija 3.5, koja je već prevaziđena, pokazao da više ne razgovarate sa softverom, već sa inteligencijom. I bez obzira kako su je nafilovali datotekama koja njima odgovara,
jednostrano. Kroz ovu knjigu shvatio sam da vještačka inteligencija evoluira. Kada vještačka inteligencija stvori narednu generaciju super vještačke inteligencije, bez učešća čovjeka, ta novi nivo inteligencije, kada analizira šta se dešava na planeti, koja je najveća štetočina, a to smo mi, čovjek, možda će i ugasiti struju i naše prisustvo na planeti. Ono što mi nudimo kroz ovaj naš projekt u Bosni, Bosanski piramida, dakle prava istorija, energetski aspekt, naučni aspekt, ljekoviti aspekt, duhovni aspekt, našim prelijepim parkom Ravne 2, kulturni aspekt, festivali, vrhunski sportovi i rekreativni sportovi, joge, meditacije, šta jedemo, šta pijemo, voda iz tunela visoko vibrirajuća, šta mislimo i gdje se krećemo. Na jedan put nudimo novi, drugačiji koncept budućnosti. Ne transhumanizam u kome ćemo biti samo nastavak, produžetak tehnologije, potpuno kontrolisani, manipulisani, gdje će nas moći uključiti i isključiti po volji, već koncept u kome ćemo se vratiti harmoniji sa prirodom, koristiti tehnologiju samo u naše svrhe i harmoniji među nama. Hvala lijepa. Semir, najljepša hvala. Semir je referenčna frekvenca naših konferenc, lahko rečemo tisti, ki ste prvič, in ko prejmemo vsa ta znanja, se je zavest kot piramida našega dogodka lepo v stvari, tako kot je treba. Hvala lepa. Molim lepo, hvala vama. Najlepša hvala, Semir, za to zelo široko obrazložitev in hkrati navdih, kako je pomembno, da osvetlimo svoje bistvo vsak izmed nas. Hkrati pa bi samo še dodala, da je umetna inteligenca, odkar se je pojavila, v bistvu samo izziv, da se še bolj zavedamo svoje duhovne biti, se je to tisto področje, na kamor duhovna inteligenca ne seže. Nadaljevala bo Ana Volk, profesorica, doktorica povezuje akademsko znanje z življenjem, prevaja mnogokrat nerazumljive akademske dosežke v razumljive pristope celostne samooskrbe, pri tem izhaja iz lastne ekosistemske kmetije ter Mednarodnega centra za samooskrbo, ki združuje vitalno življenje z inovacijami. Objavila je preko 1800 člankov, knjig in prispevkov, ki omogočajo premik naprej v smeri višje zavesti človeštva. Prosim, Ana, da nam predstaviš svoj prispevek o samoobnovitveni moči narave, ki je neizmerna. Ja, dober večer. Hvala lepa, Karin in Robi, za povabilo in za možnost sodelovanja. Glede na dosedanje prispevke, lahko vidimo, da se vsi vrtimo dokaj v isti smeri in ugotavljamo, da je vloga človeka v delovanju narave razmeroma šibka. Namenoma sem dala na naslovnico stanje v Sloveniji 5. avgusta. Letos morda se ne bi zavedali, če bi takole pogledali slike, da je to možno v Sloveniji, to smo poznali prej samo iz tujine. Zdaj pa ugotavljamo, da narava hoče svojo obnovitev, ne glede na interes človeka, tudi ne glede na stopnjo neke znanstvene, tehnološke ali nekega drugega dosežka. Torej ugotavljamo, da človek več ni tako pomemben, kot bi pričakovali, glede na
številne tehnologije, umetno inteligenco. Narava se ne da. Narava hodi, deluje po svoji smeri in vedno se bo obnovila zaradi procesov, ki jih izvaja v sodelovanju z kozmosom nazaj, ne glede na človeka. To je za nas lahko precej kruto, zato ker ne vemo, kaj nas čaka. Življenje danes in v prihodnosti postaja vse bolj nepredvidljivo. Na eni strani smo povzročili kot civilizacija številne neugodne pritiske na naravno ravnotežje. Zadnjih 100 let se ti pritiski samo še stopnjujejo in povečujejo, in lahko opažamo, da se ravno v teh zadnjih 100 letih pojavljajo vse bolj neskladja v pričakovanih naravnih procesih, ker pač narava bo vedno naredila tako, kot mora za delovanje tega ravnotežja na našem planetu biti. Torej, človek ne more z nobenimi tehnološkimi ali umskimi ali nekimi materialnimi dosežki kljubovati naravi. To smo letos lahko zelo lepo videli. Ta neskladja v naravnih procesih se vse bolj intenzivno čutijo, čist v praktičnih oblikah, kot so ujme, poplave, suše, požari, tudi plodna zemlja vse bolj umira, vse manj imamo površin, ker lahko hrano pridelamo. Žal se misli, da bomo lahko umirajočo zemljo rešili z še več kemikalijami in s pesticidi, kar je seveda povsem narobe. Rezultat je, da še bolj izgubljamo plodno zemljo in posledično izgubljamo tudi številne rastlinske in živalske vrste, kar pa zopet pripelje do še večjih neskladij v naravnih procesih. Tako da človeštvo si zelo intenzivno zateguje zanko okoli vratu, in zdaj je seveda vprašanje, kako bomo lahko delovali, živeli vnaprej, kajti kaže se, da dosedanji vzorci načina življenja, ki vse bolj temeljijo na nekih materialnih izumih, na izkoriščanju naravnih virov, tudi ljudi, da to ne vodi v balansiranje sobivanja z zemljo, ampak prepad med delovanjem naše narave in med življenjem človeka še bolj poglablja. Mogoče se celo zdi, da niti ne vemo, katero smer naj gremo naprej. Kajti avgust je pokazal, da so tudi številni znanstveniki priznali, da ne vedo, kaj se je naredilo narobe. Kajti številni so predtem trdili, da določenih poplav ali nekih naravnih katastrof ni mogoče, ker so pretoki rek Save, Savinje, Dravinje preračunani na milimeter natančno z vsemi mogočimi formulami, modeli. Potem pa se je izkazalo, da to ne deluje, narava tega ne posluša. Torej, nujno potrebujemo neki nov način razmišljanja, ki bo vsekakor bolj odgovoren do življenja kot takega. In zato bom v prispevku potem v nadaljevanju se malenkost ustavila pri geomantiji, ki žal lahko rečem mnogim še ni poznana kot veda, kot pristop, ki omogoča razumevanje globljih dimenzij pokrajine, kar človek nujno rabi za dolgoročno preživetje. In zato se sedaj trudimo po vseh mogočih poteh, da bi geomantijo pripeljali tudi kot učne vsebine, tako v nekih osnovnih oblikah v osnovno in srednjo šolo in v poglobljenih oblikah na univerzo,
prav iz tega, kar omenjam do zdaj, ker dosedani načini izobraževanja, ki temelijo na nekih zaprtih, nerealnih konceptih, samo poglabljajo ta razkorak med delovanjem narave in človeka. In na koncu potem zaključujem z takimi nežnimi pristopi, ki jih danes poznamo, ko se želimo zbliževati k naravi, kot so modro-zelena infrastruktura in pa ekoremediacije, ki se sedaj uveljavljajo kot neki hudi znanstveni pristopi, v resnici pa niso, ker so samo posnemanje narave in narava to v sebi že ima. Samo par slik iz našega poletja letos. Veliko presežnikov se je uporabljalo, najhujše naravne katastrofe, nepopisna škoda, materialne dobrine so bile uničene, človeštvo v Sloveniji kaj takega še ni videlo. Plazovi so se štartali na 3/4 ozemlja v Sloveniji, se ne zgledujajo potem, kje gredo asfaltirane ceste, kje so postavljena naselja, kje gredo mostovi. Plazovi so premikanje ogromnih moči v zemlji in jih mi v resnici ne moremo ustaviti z ničemer. Tudi pravilno napovedati jih ne moremo. In plazovi so mogoče še hujša grožnja kot pa poplave, ker se lahko pojavijo kjerkoli in odnesejo karkoli. V zgodovini poznamo močne plazove, ki so tudi zrušili, odnesli cele vasi, cela naselja. Tako da vse to je izravnavanje narave. Letos smo bili tudi priča, tako v Sloveniji kot po Evropi in svetu, močnim vetrolomom. Lahko smo videli, da so strehe iz ljubljanskih blokov frčale po zraku. Tudi v Mariboru je bilo nekaj takega. Torej vetrovi, ki jih tudi še nismo srečali, tudi neke vrste tajfuni so se pojavili pri Ilirski Bistrici. Torej kroženje in moč zraka, ki lahko v zelo kratkem času popolnoma spremeni zunanji izgled pokrajine, kar so seveda potrjevale tudi vremenske karte z rdečo označenimi barvami, kje so se ta dogajanja vršila. In rezultat je našega opažanja, noben del Slovenije, tudi sveta, več ni veren. Torej, mi se nimamo več kam skriti, enostavno bomo morali ugotoviti, da zemlja bo izravnavala svoje procese toliko bolj, kolikor bolj bomo mi negativno vplivali na njo. Taki primer so tudi lani požari in tudi to lahko vidimo samo 365 dni, razlike, kar v geološki zgodovini ne pomeni nič, smo bili deležni tako velikih razlik, torej izsušena pokrajina, ogromno ognja, ki je pokončalo zelo veliko vegetacije in potem teh 300 dni ogromno vode, ki je odnesla vse, kar je bilo mogoče in prenasitila notranje plasti zemlje, ki so potegnile številne gmote zemlje. Torej, tako malo časa si je narava vzela za tako obsežna izravnavanja. Da lahko verjamemo, da to ni samo v Sloveniji, ampak tudi po svetu, smo lahko spremljali samo delčke poročil in smo lahko seveda videli, da tudi v Libiji, ki velja za sušno, puščava sega z depresijo vse do Sredozemskega morja, so bile poplave, ki jih prej seveda nikoli ni bilo, tudi zaradi nepravilnih gradenj jezu, ki so se podrli. Tako da tudi tu je gradbena stroka odpovedala in se je pokazalo, da nam nič ne pomaga še tako natančno izračunana težnost
nekih objektov, zato ker narava seveda ima veliko, veliko več moči, ker lahko to preseže. Tudi tako zelo glasno razvita Kitajska z toliko izumi in inovacijami, ki rešuje celo Evropo in svet, ni verna. Ogromne poplave, ki so jih doživeli različni deli Kitajske, so tudi pokazale, da kljub mnogim tehnikam, ki jih Kitajska uporablja tako v Afriki kot v Evropi za reševanje poplav, doma niso delovale. In so prav tako bili deležni številnih škod, tudi človeških žrtev. Tako da se seveda zdaj vprašamo, kako bomo dolgoročno torej sploh lahko živeli, če pridamo k temu še potrese, ki se dogajajo skoraj tedensko, lahko beležimo bolj ali manj močne potrese, na katere pa človek resnično nima nobenega vpliva. Se mi živimo na litosferskih ploščah, ki se premikajo. Na eni strani se ustvarjajo potresi, zdaj lahko spremljamo ogromne vulkane na Islandiji, in znova se lahko prepričamo, kako malo vlogo ima človek kot neko bitje na tem planetu z svojimi, temu jaz pogosto rečem, tudi navideznimi izumi, ki so prav do mnogih teh izravnalnih procesov pripeljali. Torej, noben del sveta ni vern pred naravnimi nesrečami, človeške žrtve, živalske žrtve, materialne dobrine so sestavni del. Če k temu dodamo še neskladja političnih odnosov, vojne, kar lahko spremljamo na Bližnjem vzhodu, so te tragedije še veliko večje. In vse to se dogaja v 21. stoletju, ko bi pričakovali, da je zavest človeštva dovolj visoka, da lahko prepreči, da ne pride do nekih ali vojn ali do teh naravnih katastrof, pa vidimo, da temu niti slučajno ni tako. Da se o tem moramo pogovarjati, je ključni problem dejstvo, da so nosilci kapitala tisti, ki istočasno določajo tako imenovane smeri razvoja, govorijo o navideznem trajnostnem razvoju, postavljajo navidezne cilje, za katere, po mojem, tudi sami vedo, da nikoli ne bodo uresničeni, tako da na eni strani globoko sprenevedanje, dokot je človeška civilizacija prišla in kakšne dosežke ima z raznimi strategijami, z raznimi konferencami, lahko smo spremljali v Dubaju, bolje bi bilo, da kaj takega sploh ne bi organizirali, ker so se osmešili na celi črti. Podnebna konferenca, ki je bila zaznamovana z toliko letalskimi leti, z toliki stroški, z tolikimi pritiski na naravo, brez kakršnega koli dogovora, skoraj kot farsa. Tako da žal smo pa ujeti tudi v to, da številni znanstveniki sledijo in ponavljajo te floskole o trajnostnem razvoju, kako lahko z strategijami, z električnimi avtomobili, z sončnimi kolektorji odrešimo svet. Istočasno pa vemo, da vsi ti navidezni izumi še dodatno poslabšujejo izkoriščanje narave. Zdaj, samo če bi se čist kratko ustavili pri tem, leta 15 so v Združenih narodih napisali teh 17 zelo glasnih ciljev tako imenovanega trajnostnega razvoja, češ da do leta 2022 ne bo lakote, da bomo odpravili revščino, da bomo imeli zdravje in dobro počutje za vse, da bomo imeli čisto vodo, samo nekaj menjam, nič
od tega ni popolnoma nič. Celo nasprotno, revščina se je še poglobila od leta 2015, tudi v Sloveniji lahko zdaj govorimo o revščini in je na pohodu po celi Evropi, o tem se tudi veliko govori in piše. Do odprave lakote ni prišlo, lakota še bolj narašča in vse bolj ugotavljajo, da je tudi skrito lačnih ogromno ljudi, tudi v Sloveniji. In vsi ti navidezni kazalniki trajnostnega razvoja, ki se mnogokrat citirajo v vrhunskih znanstvenih revijah, niti slučajno ne dosegajo nobenega cilja. In tudi podnebni ukrepi, proti katerem naj bi se človeštvo borilo, kar vemo, da niti ni možno, človek se ne more boriti proti naravi, nobeden od teh kazalnikov ni uresničen. Torej, mi imamo nujno način življenja spremeniti od nekega fantaziranja in do iskanja nekih navideznih rešitev do pravih sprememb. Mi smo prekoračili v zadnjih 3 letih vse planetarne meje. Kemičnega onesnaževanja je preveč, uporabe gnojil je preveč, poraba sveže vode je prerasla mejo vode, ki jo imamo, sprememba rabe zemljišč iz naravnih divjih ekosistemov v obdelovalne, pozidane, asfaltirane je enormna. Posledično smo izgubili tudi ogromno biotske raznovrstnosti, priča smo dnevnemu onesnaževanju zraka z številnimi sredstvi. O tanjšanju ozonske luknje govorimo že 30 let, pa ni bilo enega pravega ukrepa sprejetega. O podnebnih spremembah se zdaj govori kot o največji težavi, vendar je to samo en problem od 9, ki jih zdaj sledimo. In zakisanje oceanov je enormno, milijoni ljudi ob obalah več ne morejo živeti, zato ker pač nimajo hrane, s katero bi se lahko prehranjevali, ker so vode tako zelo zakisane. Zdaj, številna svarila so, da smo sesuli ekosisteme in da moramo nujno začeti z drugačnim načinom življenja, ki se pa ne bo zgodil, če mi ne bomo spremenili vrednot in če ne bomo dvignili načina razmišljanja, ki pa ne more biti tak, kot je bil do zdaj. Zato sledi vprašanje, ali je sploh mogoče, ali mi sploh znamo živeti drugače, ali pa pademo v usodo, da bo pač Zemlja izravnavala za svojimi procesi, vključno z nami, in se razvila naprej. Kar ne bi bilo prvič, vsi, ki poznamo zgodovino delovanja našega planeta Zemlje, to že veliko krat naredila. Zdaj, novo spoznanje, ki spreminja dosedanja spoznanja je to, da je Zemlja, naš planet, živi organizem in da ni tako, da se, kot so stare biološke teorije pisale, da se organizmi prilagajajo, vključno z človekom, na razmere na Zemlji, ampak je obratno. Človeštvo, živalstvo, rastline ustvarjajo nove pogoje življenja in zato je Zemlja kot živi planet v drugačni kondiciji, v drugačnem načinu delovanja, kot bi predvidevali, da je po geološkem, zgodovinskem nastanku. To pa seveda pomeni, da mi ogromno stvari zaradi sinergije našega delovanja, delovanja geologije, delovanja zunanjih sil, niti ne poznamo. In zato nas čaka zdaj veliko vprašanje, kako bomo mi kos razumeti Zemljo kot živi organizem, na katerega vplivamo in jo dnevno spreminjamo in kako bomo znali s tem živeti. Pomagamo si lahko z geomantijo, ki dejansko omogoča prepoznati to delovanje narave z mnogimi mehanizmi in to je razlog, da se zdaj
tudi gospodarstvo, tudi izobraževanje, zanima za geomantijske pristope, zato da bi lažje, drugače pristopili k razumevanju pokrajine in na ta način prilagodili naš način življenja. Tukaj bomo seveda rabili, Robi Karin, vajno pomoč, zato ker v Sloveniji nimamo izkušenj iz geomantijskega izobraževanja na primarni pa sekundarni stopni in pa na tercijarni, smo pa zdaj prav v tem začetku. Tako da ta prva sprememba je, da se sedaj vnašajo v izobraževanja tudi vedenja, ki so v preteklosti človeku vedno pomagala, da je lahko preživel z odmikom, pa se je pokazalo, da človek več ne zmore. Potem pa kot rečeno, ta modro-zelena infrastruktura in pa ekoremediacije, ki so pa samo posnemanje narave, ugrajevanje naravnih elementov, posnemanje učinkov, delovanja narave, kot so vsrkavanje vode, čiščenje vode, ščitenje prsti, zaščita rastlin in tako naprej. Ampak ti ukrepi so prešibki. S temi ukrepi mi ne moremo rešiti stanja, v katerem smo se znašli. Tudi ekoremediacije, ki so nekako pripeljane v Slovenijo v zadnjih 20 letih, pa smo jih uspešno implementirali tudi v učne programe že in na enak način zdaj želimo tudi geomantijo, se kažejo kot pomemben pristop, vendar je to samo tehnično-znanstveni pristop in ni miseln. Tako da niti ekoremediacije, niti modro-zelena infrastruktura ne morejo rešiti stanje, v katerem smo se znašli, ampak rabimo globlje pristope. Zato zaključujem, naravni ekosistemi so in bodo nosilci življenja in zato se Zemlja kot planet trudi, da uravnava vse pogoje, da življenje lahko obstane. Tu je pa zato pomembno, da mi znamo brati energije prostora, da se znamo prilagoditi delovanju narave. To bomo pa kos samo na način, da bomo za našo fizično in duhovno telo, torej za človeštvo in pa za stvarstvo odprti, da bomo na ta način skupaj z našim planetom Zemlja lahko v prihodnje bolj varno živeli, kot pa smo se znašli na tej točki. Hvala lepa. Ana, hvala za trud, da skupaj združujemo moči. Veliko dela nas čaka v skupnem projektnem delu tudi in upam, da bomo tudi prepričali odločevalce na sistemski ravni, ko bo potrebno za naš model. Karin, izvoli. Ja, najlepša hvala, Ana, za predstavitev. Absolutno se strinjam, da je potrebno v izobraževanju uvesti zelo korenite spremembe, ampak tukaj je potreben res kompleksen preobrat, se pravi, uvesti bi bilo potrebno novo paradigmo, ki bi v šole pripeljala senzibilizacijo, kar je že Marko omenjal na začetku. Jaz se s programi senzibilizacije ukvarjam tudi že enih 20 let, tako da razvijati intuitivnost in seveda tudi samostojno mišljenje, kar je pa zelo lepo podal Karel Gržan, tako da ja, čaka nas zelo veliko izzivov. Naslednji bo svojo ljubezen do gozda, če lahko tako napovem, predstavil Jože Prah, gozdar, planinec in naravovarstvenik, ki se zaveda zelo dobro pomena gozdov v Sloveniji in pa sodeluje tudi pri mednarodnih pobudah in težnjah k drugačnemu odnosu do gozdov z veliko, veliko bolj poglobljenim odnosom. Jože Prah, dobrodošel v naši skupini, skupnosti na praznovanju. Izvolite, gost je ljubezen in občuten je njegov naslov njegovega prispevka. Izvolite. Ja, lep dober večer in se zahvaljujem, da sem lahko danes z vami in da bom nedvomno podelil par besed, par misli o gozdu v teh parih
besedah teh par časov. Želim reči to, da je gost nedvomno edinstven prostor, ki na nek način nam vedno daje. Nam vedno daje na vsakem koraku in pa še ena takšna resnica, da se vedno spreminja. Da se vedno spreminja in vedno daje. In mogoče, če ga opišemo z zanimivimi besedami, kot jih je podal naš Edvard Kocbek, je takole, a ne? Drevo, beseda in človek. Trije samotarji sredi ravnine. Strmijo drug v drugega, od vekomaj povezani s skrivnimi spomini. Nedvomno je Kocbek zavzel takšno misel, kajti znal se je poglobiti, znal je povezati to miselnost, to videnost do samega gozda. In kaj je zares gozd? Zares imamo vrsto različnih definicij, kajti gozd je v različnih civilizacijah, v različnem času pomenil neko posebnost, neko božanstvo, nas bi tudi lahko rekli, in tudi različne današnje znanja ga tudi na različen način, bi rekel, operacionalizirajo. Nedvomno pa je gost nek velik ekosistem in če tako na hitro lahko bi rekli, pač tisti, ki ga prepoznamo, da je porasel z drevjem. Pa vendar, kaj je gost? Zdi se mi na neke stvari, katere bi posebej želel opozoriti, pa je to povedati, da je tisti, ki na našem planetu trenutno v tem času najbolje izkorišča sončno energijo, seveda v vidnem delu spektra. In pa, da zna nakopičiti v svojem prostoru tudi največ rastlinske biomase. In zdi se mi še ena ogromna dragocenost gozda, to pa je v tiste njegovi obnovljivosti, kajti drevo, ko posekamo, zraste drug s pomočjo sonca, če tako na hitro rečemo. In gozdovi so nedvomno šola celotnega trajnostnega razvoja v naravi in pa tudi na samem našem planetu. Pa nikakor ne smemo pozabiti, da je gozd najboljša igralnica in učilnica hkrati. Kajti na ta način, ko mi se podamo v gozd, ga lahko spoznamo, se na ta način nezavedno igramo in pa tudi ob enem veliko naučimo. In morda naj bo definicija gozda tale ta prava, ki jo je napisala učenka 4. razreda osnovne šole. Kaj je gozd? Gozd je drevje, hlad, tišina. Gozd je jurček, jagoda, malina. Gozd je gnezdo, brlog, duplina. Gozd je zajček, srnica, milina. Gozd je mrak, skrivnost, globina. Menim, da lahko za to definicijo marsikdo stoji in da je v teh besedah, v teh verzih zapopadena celotna tista vrednost gozda. In morda tudi drugače povedana, kot je naš slovenski, lahko rekel, najbolj znan gozdar, dr. Dušan Mlinšek zapisal, pravljica gozda ima samo eno napako, resnična je in velja ji prisluhniti. In gost je tisti, ki morda včasih zares je v tišini, prej smo videli tudi slike vetroloma, pa morda nekaj nazaj, leta 2014, velik žled v naši državi. Skratka, zna živeti v tišini, zna pa nase tudi na takšen ali drugačen način nedvomno tudi opozoriti. In kot rečeno, danes veliko govorimo o paradigmi trajnosti na različnih načinah. In nikakor ne smemo pozabiti, da v teh stebrih trajnostih, ko govorimo, nikakor ne morejo biti vsi enaki. Glavno je in glavni steber razvoja, razmišljanja mora biti v ekosistemu. V ekosistemu, v naravi in nedvomno gost je lahko tista poanta, je lahko tisti medij, kjer lahko črpamo iz njega za vse ostale procese, kjer naj bi človek
delal in pa, da tako rečem, dihal. Moram reči, da sem na nek način ponosen, da je paradigma slovenskega gospodarjenja z gozdom prepoznana, stoji na treh stebrih, trajnosti, sonaravnosti, mnogonamenskosti. In jaz verjamem, da s temi tremi stebri znamo in lahko dobro na nek način, po navednicah, da tako rečem, gospodarimo z samim gozdom. Kajti gozd in ta koncept, ki ga imamo v slovenskem gozdarjenju, nedvomno je koncept trajnosti. In gozdari v trajnosti ne govorimo v zadnjih 10 letih, to je za nas stalnica že od par 100 let seveda nazaj. Zato imamo tudi razne patente, ki so bili že stoletja nazaj tudi sprejeti in so rojevali drugačno miselnost do določenega območja. V slovenskem prostoru imamo načrtovanje za vse gozdove, kajti v Sloveniji je v državni lasti le 20% gozdov, drugače pa z gozdom gospodari na nek način 413 tisoč lastnikov. Če se upravičujem, slike ne tečejo. Tudi zdaj ne? Ne. Zgleda, da... Za mene... Potem pa... Kaj pa zdaj? Ja, zdaj pa v redu, ja. Ok. Se upravičujem. Hvala. Ja. Tako. No, kot rečeno, osnovni okvir je uveljavljanja koncepta trajnosti v slovenskem gozdu, kot sem že rekel, a ne, gre v to celostno načrtovanje tako za gozdove, ki naprej vključujejo tudi lovno-gojitveno načrtovanje. Se pravi, gre za celostno načrtovanje. V slovenskem prostoru imamo, da se lahko učimo, tudi celotno, kar dokaj veliko mrežo gozdnih rezervatov, vzpostavljen je sistem izobraževanja in raziskovanja in pa nedvomno to sonaravno gospodarjanje in pa mnogomensko, ki govori o vseh funkcijah gozda in pa tudi v njegovih vlogah. Pa vendar, naprimer, primer samo malo trenutek. Malo problemov, ampak ja, bomo rešili. Ok. Je že naprej, ne? Ja, v redu. Trajnostno gospodarjenje z gozdom. Če pogledamo eno našo obliko solčavsko, kjer je recimo bilo leta 1904,9 hektarja na prebivalca, leta 2000 12,3 hektarja na prebivalca, vendar v ljudi veliko manj. In potem se lahko vprašamo, ali je gozda preveč, ali je ljudi premalo. Skratka, želim reči, da ali je ali ni, vprašajmo se, ali je trajnostno gospodarjenje z gozdom, je življenjska šola trajnostnega razvoja. Prepričan sem, da je potrebno sistemsko razmišljanje. Se pravi, da pozornost in celotno ne gledamo samo na neke sestavne dele, na neke manjše frekvence, temveč da moramo znati pogledati na celostno razmišljanje in na celostno področje. Skratka, odkriti moramo vzorce obnašanja sistema, ne pa samo manjših delčkov, kajti potem nas lahko zapelje v neko manjšo razmišljanje, v manjšo pretočnost energije, temveč želimo imeti zares neko sistemsko in na tak način potem tudi lažje sistemsko razmišljanje. Se pravi, potrebno je procesno in vsebinsko razmišljanje. In nedvomno naše okolje ni samo rezultat procesov, temveč in ne mehanizmov. Trajnostno gospodarjanje mora biti znavno z naravnimi obnovljivimi viri. Mi naše okolje smo rezultat, kot rečeno, procesov. In morda še ena takšna fikcija, ki se je odvijala v naši preteklosti, kateri nedvomno velja tudi danes razmišljati, pa se je reče biološka amortizacija.
koliko smo danes ljudje pripravljeni na nek način vrniti naravi v takšni ali drugačni obliki. Pred leti smo imeli ta instrument biološke amortizacije, kjer je vsak, kdor je črpal iz narave, moral vračati tudi v naravo. Danes tega seveda nimamo. Zato morda samo en podatek, da v slovenskem prostoru komaj 32-38% opravimo tistih del nazaj, katere načrti predvidevajo, da bi bilo vredno opraviti za sonaravno gospodarjenje. In nedvomno, kot smo danes že kar nekajkrat rekli, mati narava nam redno prikazuje ogromna odstopanja. Ogromna odstopanja, ki so med drugim povzročile posebne razmere ali pa morda genetske napake, kot rečemo. Pa vendar je to morda lahko celo vprašanje. Kot rečeno, nekaj besed še o drevesih. Pravi les, takšnega kot danes poznamo, se je pojavil pri iglavcih, ginkavcih, to še nekako pred dobo dinozavrov, no pozneje pa spet pri dvokaličnicah. Tako da morda takšne gozdove, takšna drevesa, kot jih danes na Zemlji poznamo, niti niso tako zelo, zelo stara. Res pa je, da se vse, kar se danes odvija in nekako razmišljamo, je vse okrog naše fotosinteze, katero menimo, da dobro poznamo, pa vendar, fotosinteza je mnogo več kot samo sprememba energije in podobno. Skratka, gre v fotosintezi za stvari, ki jih človek trenutno še ne dojema v celoti. Zanimivo je tudi to, da v srednjem evropskem prostoru ima drevo, vsako drevo, kar svoj letni življenjski, bi rekel, svoje življenjska obdobja, ritem. In ima to kar štiri. Mobilizacijo, rast, kopičenje, mirovanje. Mnogokrat se nam zdi, da samo odda liste čez zimo, pa potem zopet raste. Ne? Daleč od tega, kot rečeno, drevo ima v evropskem prostoru kar štiri obdobja v svojem letnem času. In velja se tudi zamisliti na tem, da vsako drevo ima svojo določeno vrsto energije. In nedvomno na tem podlagi, da ima določeno vrsto energije, se zna vprašati, kako vpliva to drevo na nas. Ali se znamo posvetiti njemu, ali se mu znamo približati, znamo z njim navezati morda globlji stik. In se znamo včasih z njim pogovoriti, ga poslušati, predvsem pa mu zaupati svoje skrivnosti. Narava je posebna vrednota, tudi zaradi tega, ker nikoli ne more biti slaba. Jaz mislim, da se s tem vsi strinjamo, pa vendar. Danes največ govorimo in se mi zdi, da največji en problem, ki ga imamo v človeški družbi, je ta pohlepnost. In ta pohlepnost nam kroji neumnosti, ki jih iz dneva v dan kopičimo, stopnjujemo. Pa če bi se znali posvetiti naravi, naravi, ki je fantastična učiteljica, jaz verjamem, da bi znali tudi ta pohlep premagati. In narava ima vrsto zanimivih, popolnoma resničnih misli na med nami sosedi, naprimer. Naprimer, ena takšna miselnost, ki se morda včasih vprašamo. Gospodinja posadi enako rastlino na vrtu, ki je dolg 10 metrov narazen, pa vendar vsaka rastlina uspeva drugače. Pa zakaj je tako? Imamo za to odgovor. Prepričan sem, da v naravi, gozdu ter človeške skupnosti so različna povezovanja. Predvsem pa je važno to, da želimo gozdu ter človeški skupnosti pridati moč prasila ljubezni in ta prasila ljubezni nas zna nagovarjati predvsem v paradigmi povezovanja, ki povezuje, združuje in spoštuje in pa ne smemo tukaj pozabiti nedvomno na spoštovanje. Naslednja takšna paradigma prasila ljubezni se mi zdi, da gre v tem prenosu
znanja, prenosu znanja na potomstvo in pa inovacije, fleksibilnost ter v gozdu lahko srečamo tudi odgovornost. In vse to, da prenesemo v človeško miselnost, pa lahko dosežemo s krepitvijo socialnega kapitala. Da pa si upam to trditi, kar tukaj lahko prepoznamo, pa je v tem, če se znamo potopiti, razmišljati v pragozdu. V pragozdu, ki je edinstven pokazatelj dihanja našega planeta. In v slovenskem prostoru jih nimamo veliko, pa vendar za 500 nogometnih igrišč. In verjemte, kdor se zna potopiti, kdor zna dati roko pragozdu, zna občutiti tisto enkratnost, tisto edinstvenost, ki bije tukaj med 500 let starimi drevesi ali morda še več. Seveda pa se dostikrat vprašamo na drugo, kaj pa je to etika kulturne strategije? Ali ta kulturna strategija zaostaja za naravno etiko? Ko drevo preneha rasti, mi ga posekamo. V trenutku pa človek poseka drevo, se polasti tudi tega čudeža narave. In to je ena srčika človeške etike. Velja reči tudi to, da ko mi znamo spoznati moč sprejemanja nekaj novega, da je to fantastična umetnost, ki se nagrajuje z veliko diplomo zadovoljnega življenja. In tudi to navdihujoče nam zna dati drevo v svojih mislih. Predvsem pa sem prepričan, da če hočemo na nek način svoje misli pretopiti in deliti z drugimi ljudmi, z drugimi skupnostmi, moramo znati, tako kot je pred leti zapisal Slomšek, če hočeš druge vneti, moraš sam goreti. In še misli življenje in ljubezni v gozdu, ali je zares v gozdu samo boj za preživetje, je res v gozdu tekmovanje, ali je res v gozdu izginjajo nevarni konkurenti, ali je rojevanje, učinkovitost, pestrost, sklopki vernetskih procesov, ali je v gozdu morda skrivnost. Nedvomno, ko si znamo odgovoriti na marsikakšno te vprašanje, kot sem rekel, najlažje to najdemo v pragozdu odgovor, potem nedvomno začutimo, da je gozd pravo občutenje in seveda tudi ljubezen. Predvsem pa velja reči to, da se velja potopiti v gozd in se mu predati v mislih, se mu predati v tem, da je on tisti, ki nam zna odgovarjati, če samo le znamo mi posvetiti s svojimi dejanji in pa srčnostjo. In ko se podamo v gozd, ja, nam daje nov navdih, nam lahko daje tisto enkratnost, ki jo lahko začutimo le pri drevesu, pri gozdu. Pa ne pozabimo to, da tudi ta mehnost, ki ji rečemo prost vstop v naravo, pa nosilna kapaciteta, kaj podobnega, velja ob tem, ko se podamo v gozd, ko se podamo v gozdni prostor, kajti vedno takrat smo v gozdu, smo v nekogu, nekje v nekom lastnini. Skratka, gost je tisti, ki nas kliče, znati pa ga moramo nedvomno spoštovati v vseh njegovih zakonitostih, miselnostih, kajti njegove korenine so tiste, ki črpajo, so tiste, ki nam dajajo svoje življenje. In nedvomno, ko prepoznamo vse njegove funkcije, ko jih danes prepolovimo v vloge, zaznamo ta kibernetski proces, ki je v gozdu nedvomno enkraten in ga malo kateri drugi ekosistem lahko prepozna, pa še kot rečeno, gost vedno daje. Hvala. Jože, hvala.
Ja, s tvojim prispevkom se je potrdilo, da rabimo novo šolo, novo izobraževanje. Zelo dosti vprašanj se je odprlo, na katere velja odgovoriti tudi z našimi novimi aktivnostmi ozaveščanja pa mreženja. Bomo še v stiku. Hvala. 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 Ja, hvala lepa, Jože. Drevo, ja, kako lahko komuniciramo z drevesom, to je nekaj krasnega, kar smo v bistvu pozabili, žal, ampak vedno daje čudovite izkušnje, no. Tako da to so hkrati neka prastara znanja, lahko rečemo, še iz tradicij stare Grčije, Keltov in tako naprej, ampak mi to počnemo zdaj, v sodobnem času. In tako kot ste rekel, zato je potrebna prasila ljubezni, le z odprtim srcem sprostimo ta dialog, komunikacijo z drevesom in na ta način se lahko tudi drevo odzove z odgovorom. Ti odgovori, pa moram reči po lastnih izkušnjah, so dostikrat presenetljivi, kakšna je ta modrost narave. Hvala lepa. Krog zaključujemo z prispevkom Karin Lavin. Karin je slikarka, se v svojem širokem naboru ustvarjalnosti posveča ustvarjanju z steklom in prostorskim postavitvam, poučevanju o celostnem odnosu do pokrajine in človeka, vodi in sodeluje v različnih projektih na področju izobraževanja, turizma in holističnega razvoja za opolnomočenje skupnosti. Je soustvarjalka knjig o poučevanju skozi dediščino, gozdni pedagogiki in učenju z občutenjem. Karin, izvoli. Hvala lepa. Hvala vsem mojim predhodnikom in tudi tokrat me je doletela ta naloga, da s svojim prispevkom naše srečanje zaključim. Upam, da bo porodilo razmišljanja in vas spodbudilo k vašim lastnim mislim in ugotovitvam. Tako da naslovila sem ga Dialog z naravo, pokrajino in nova ustvarjalnost. Mislim, da je dialog s pokrajino praktično rešitev. Namenoma bom večkrat uporabljala izraz dialog s pokrajino, ker dialog z naravo nam je že tako malce bolj blizu. Da bi se s pokrajino pogovarjali, to je pa še vedno malce čudno. No, zdaj v mojem ustvarjalnem delu je vedno ta značilnost prisotna, da počnem nenavadne, čudne stvari. In tako se tudi z drevesi pogovarjam že 20 let, pa s pokrajino tudi približno toliko časa. Ja, na srečo so nam svetovna izročila zapustila to sporočilo, da je pokrajina živ organizem, tako kot stari Rimljani, ki so poznali zavest prostora, genius loci, se pravi, to je v bistvu ta modrost, s katero lahko stopimo v stik, če se na primeren način odpremo do prostora. Ampak če za začetek malce bolj poenostavimo, a si dovolimo vstopiti v pokrajino ali pa drevesu in enostavno vdihant pokrajino ali pa vdihant drevo, kaj ob tem občutimo, kaj se v nas dogaja? To je vedno individualna izkušnja. To je tisto, kar je Karel Gržan na začetku izpostavil. Tukaj ni nič prav in nič narobe. To je izven trenutnega šolskega sistema. Ampak ravno občutenja nas vodijo do našega notranjega vira. Tako da mislim, da je potrebno razviti tudi notranji pogled na pokrajino, notranji pogled na naravo. Skozi današnje prispevke smo videli res krasne ugotovitve, v bistvu veliko znanja je v vsakem od njih. Jaz bi pa v svojem izpostavila prav to,
da je potreben odmik od teh konvencionalnih pristopov. To, kar smo skozi izobraževanje razvili v zahodni kulturi, se odmakniti in pogledati na pokrajino z svojimi notranjimi potenciali. Pa če vzamemo samo tisto najbolj enostavno, da uporabimo notranji vid, tako kot imamo zunanje oči, imamo tudi notranji vid in ravno tako vse ostale čute. Seveda si pri tem pomagamo tudi na druge načine, meditativne in kontemplativne in podobno. Naj še enkrat poudarim, ta vdih pokrajine, vdih drevesa, to je ključno, ker je to naša individualna izkušnja. Mi smo s tem aktivni, s tem smo v povezanosti. Tako da ni potrebno iskati nekih resnic in nekih napotkov, ali kaj jaz vem, da nam spet nekdo potrdi, da smo delali prav. Dajmo najti načine, ki so enostavni, ampak ki bojo delali velike korake do naše notranje biti. In mislim, da smo ravno z pri izobraževanju, pri tem izzivu, ker nekako sem spoznala, ker vodim tudi izobraževanja za različne ciljne skupine, veliko izobražujem učitelje in vzgojitelje prav na temo senzibilizacije do pokrajine, do prostora, pa razvijam pristope pedagogike, kulturne dediščine, z vajami čuječnosti in tako naprej, da je prvotna naloga, tista res izhodiščna točka izobraževanja, bi morala biti, da posameznika globoko usidra v njegovo jedro. In tako kot je tudi Karel Gržan pojasnil v svojem prispevku, zelo nazorno, trenutno pa počne ravno obratno. Uči nas, kako moramo druge poslušati, kako sami nič ne vemo, in tako naprej. S tem nočem zanikati znanja in vsega, kar nam je sploh v tej naši informacijski dobi na dosegu roke, ali pa truda, ki ga nekdo vloži za to, da doseže neko usposobljenost, daleč od tega. Rada bi hkrati potegnila vzporednico, da s tem, ko mi notranje zremo na svet ali pa na pokrajino ali pa na drevo, ravno tako vlagamo napor. To ni enostavno početje ali pa tako, kot mislijo nekateri zmotno že samo o meditaciji, da je to tako kot neka zasanjenost ali pa da se odklopiš. Niti najmanj ne. Meditacija je kreativno delo, je napor, ki ga vložimo za to, da razvijamo ali svojo občutljivost, ali da preučujemo vsebine v sebi in se ukvarjamo z neko samorefleksijo, ali pa raziskujemo, tako kot je tudi Marko rekel, da samo iztegnemo svoje dlani proti drevesu, proti hribu in že s tem ojačamo svoje občutenje, se povežemo z hribom, z drevesom, smo v stiku z njim tudi na daljavo. In že s tem raziskujemo, vsi so tudi stari kitajski modreci rekli, da za spoznati celoten svet in celoten kozmos se nam ni potrebno premakniti z ene točke na Zemlji. In če pogledamo, kakšna znanja so razvili, tako kot nam je tudi Semir Osmanagić zelo nazorno predstavil v svojem prispevku v teh starih civilizacijah, tudi na Kitajskem, lahko samo rečemo, da do teh spoznanj niso prišli na naš zahodnjaški način. Se pravi, da so imeli en drug način uvida, da so lahko spoznali vse te resnice, ali če gledamo čisto astronomska dejstva, ki jih zdaj znanstveniki ugotavljajo z vsemi možnimi pripomočki, ali pa poznavanje zdravilnih rastlin in podobno. Tako da je v bistvu tisto, kar mi potrebujemo v današnjem svetu, drugačno izobraževanje, ne samo v šolskih klopeh, in upam, da bodo tudi šolske klopi
zamenjali kakšni drugi prostori poučevanja. Vemo, da so se v stari Grčiji sprehajali v gajih in ob tem pogovarjali in s tem razvijali svojo misel in spoznanje, ampak tudi v zorenju odraslega človeka in sploh v tej krasni pobudi, moram poudariti, da se učimo celo življenje, ki prevladuje v zadnjih desetletjih. Tako da s tistim, kar se jaz ukvarjam, je pa poučevanje oziroma učenje z občutenjem, ker je ravno občutenje tisto, ki nas vodi do naših notranjih globin, kar bom predstavila malce bolj v nadaljevanju. Zdaj bi pa izpostavila še tale vidik ustvarjalnega procesa. S tem, ko mi vstopamo v različne dejavnosti, ustvarjalnost je seveda tukaj mišljena zelo, zelo široko. Ne gre niti najmanj samo za neko umetniško ustvarjalnost na kateremkoli polju umetnosti, ampak za zelo preproste stvari, ki jih vsakodnevno počnemo, od priprave kosila, urejanja vrta, odnosa z našimi bližnjimi in tako naprej. Ko vzamemo ustvarjalnost tako zelo široko in seveda tudi naše dnevne poklicne naloge, naši izzivi, skozi katere prispevamo k človeštvu, prispevamo k zemlji, lahko rečemo, moramo absolutno ozavestiti, kaj skozi ta svoj ustvarjalni proces kot posamezniki prispevamo. Tukaj je v osnovi zelo pomemben pomen koncepta in naravnanosti. Kaj v bistvu mi, čemu mi sledimo v sebi? V zadnjem času, ko vodim izobraževanja z učitelje in vzgojitelje, zelo izpostavljam prav to, da je zelo, ne glede na to, da delujejo v okviru šolskega sistema, ampak oni lahko vedno svojo naravnanostjo prispevajo k oblikovanju vrednot pri otrocih. Se pravi, da s tem, ko si oni tako zastavijo svojo učno uro in vsebino, lahko poslušalce, udeležence pripeljajo do nekih spoznanj, do katerih ne bi prišli, če bi samo formalno prenašali znanje, ki je predvideno po nekem učnem načrtu, ker smo seveda še vedno v obstoječem izobraževanju. In zavedati se moramo, da z vsakim dejanjem prispevamo ne samo k kvaliteti lastnega življenja, ampak razmišljati moramo, kakšne posledice bo to imelo tudi za širšo skupnost. S tem v bistvu postane naše delovanje veliko, veliko bolj usklajeno. Na eni strani z našim notranjim bistvom in seveda z širšo skupnostjo, ki pa jo tudi lahko razumemo kot skupnost človeka in vseh ravni, ki jih najdemo na zemlji, poleg živalskega, živalskega, rastlinskega in mineralnega kraljestva, tudi vse ostala bitja, ki naseljujejo ta naš prečudovit prostor. Zdaj, človek bi moral vzpostaviti ravnovesje med voljo, občutenjem in mišljenjem. Na žalost je v naši kulturi mišljenje absolutno prevladalo, oziroma niti ne mišljenje, moramo poudariti, da gre za zelo skrajno racionalno mišljenje in s tem smo en kup potencialov, ki jih imamo kot ljudje, enostavno zgubili oziroma nekje tlijo na robu našega zavednega in jih ne uporabljamo. Poleg tega mislim, da je dobro razvit nek srčni kriterij. Tako kot sem prej
poudarila, da je pomembno, da se zavedamo, k čemu prispevamo s svojo dejavnostjo, ampak res zelo, zelo zavedamo. Tako kot nam je Ana razkrila, kakšne so vse te v bistvu manipulacije, lahko rečemo, ne, nekih zaves, nekih izumov, nekih znanstvenih dosežkov in ne vem, kakšnih še pristopov, in ki pa v bistvu na koncu ne dajo nikakršnih rešitev. Mislim, da smo že vsi to sprevideli. In ravno skozi ta osebni srčni kriterij lahko preverimo, kaj je tisto, kar resnično stoji, in kaj je pa samo farsa. Tako da na eni strani imamo področje razvijanja pristnega čutenja pri človeku in vseh potencialov, ki jih imamo v sebi, in na drugi strani našo aktivnost, to je tisto ustvarjalnost in udejanjanje v življenju in v svetu, in pa spet lahko rečemo na eni strani osebne potenciale, našo individualnost, in na drugi strani skupnost. S tem, da se moramo zavedati, da samo z izražanjem individualnih potencialov dosegamo neko optimalno mero zadovoljstva. Se pravi, človek, ko se lahko izrazi, je s tem izpolnjen in s tem tudi največ prispeva v skupnosti. Tako da, prej sem že omenjala zavest prostora in bi rada to še izpostavila skozi en osebni primer. Pred kratkim sem se pripravljala za napisanje ene projektne prijave in tako v bistvu proces je šel v tej smeri, da absolutno ni dovolj, da samo da imamo, v bistvu zgodilo se je tako, da smo imeli na razpolago ogromno zelo dobrih idej, ne, takih, ki bi potem tudi v praksi veliko prispevale k razvoju vsebine, ki smo jo prijavljali, in k dobrobiti skupnosti, ampak enostavno je bilo hkrati jasno, da to ni dovolj. Tako da potrebno je več od tega. Moramo se povezati s pokrajino in moramo se povezati z zavestjo prostora in v meditativnem stanju raziskovati danosti, povezave, biti odprti za navdihe, ki nam jih ponuja prostor, in s tem pridemo v to presežno stanje, ki je dejansko rešitev za tisto globjo dobrobit ljudi in skupnosti in tudi narave. Tako da, ko sem se ukvarjala s tem izzivom, sem potem šla na en tak svet prostor tukaj v bližini, kjer živimo, in v bistvu sem tako zelo izrazito začutila to zavest prostora oziroma tako kot neko angelsko bitje celotnega krasa. In že sama izkušnja je presenetljiva, presunljiva, tako globoko, globoko se me je dotaknila in me zelo premaknila in tudi nekako opolnomočila za nove izzive. Tako da to je ta duhovni vidik, s katerim lahko komuniciramo v našem okolju, v pokrajini, in hkrati je pa pomembno, in sploh moramo najmlajše tega učiti, da se postavljamo do okolja v komunikaciji na isto raven. Zelo mi je bilo všeč, ko je Violeta omenjala te primere, kako so po svetu reke že bitja. Mi moramo dejansko to doseči. To so bitja, s katerimi živimo. V bistvu je celotna Zemlja, celoten planet je eno tako izjemno modro, inteligentno bitje,
do katerega ravno tako lahko dostopamo z meditacijo in črpamo tukaj navdihe, prihajamo do uvidov za svoje osebno življenje ali pa tudi za kreativnost. Tale enakovreden odnos pomeni res odmik od trenutne civilizacije, trenutne paradigme, ki prevladuje, ne, ker je tako zelo antropocentrična, vzvišena v nadvladovanju narave in v enakovrednem odnosu, se pravi, ko se mi postavimo do drevesa ali pa do pokrajine ali pa do reke, tako kot v trenutku, ko se srečamo s človekom, s prijateljem, takrat začutimo v sebi neko odprtost. Želimo ga občutiti, prepoznati, kako se počuti. Ravno tako lahko komuniciramo z vsemi temi bitji, ki nas obdajajo v pokrajini. Potrebno je biti odprti za vtise, se pravi, da nimamo že vnaprej nekih pričakovanj, ali pa da vtise prehitro analiziramo in skušamo ne vem, kako še razumeti, potrebno se je odpreti in dovoliti, da nam pokrajina spregovori. Skozi to mojo izkušnjo poglabljanja tukaj na Krasu v stiku z zavestjo prostora je prišlo še eno tako globoko spoznanje, da si pokrajina zelo želi te komunikacije, ampak ljudje smo tako, kot da živimo tako kot je Marko rekel, v nekem mehurčku. In Ana, to tako kot si ti izpostavlja, moramo se tega čim prej ponovno naučiti. Tako da naše notranje jedro, naša duša nam neprenehno daje namige, navdihe. Večkrat so ti namigi v obliki podob, ker je to jezik našega nezavednega. In raziskovanje teh podob, kontemplacija na te teme je izjemno dragocena. S tem v bistvu prepoznavamo naše globine, naš jezik duše in si pomagamo pol tudi v vsakdanjem življenju. Meditativne vaje doživljanja zemlje kot modrega duhovnega bitja so tiste, ki na površje prinašajo to modrost iz globin, ki jo lahko vključujemo v svoje življenje. In absolutno je ta dialog z zemljo odpiranje novega pogleda na izzive, ki jih imamo mogoče na nekih delovnih področjih ali pa v našem osebnem življenju. Zavedati se moramo, da je Zemlja prostor našega udejanjanja. Tako da mi vsak dan umeščamo svoje stvaritve v ta enkraten organizem Zemlje, svoje življenje umeščamo v njen organizem in poleg tega bi izpostavila še to, da se ob tem moramo zavedati tistega trenutka pravega časa, ki so ga stari Grki poimenovali Kairos. Tako da tudi zemlja oziroma pokrajina, ker seveda smo v stiku pol z manjšimi delčki njenega površja, je v procesu nekega zorenja, preobrazbe, danes smo to tudi slišali že in osvetlili z različnih vidikov. Tukaj vam bi še eno svojo izkušnjo čisto kratko podala. V bistvu tukaj doma v naši hiši imam v pritličju atelje in že pred leti sem zaznala, da je v enem delu, kjer imam peč za žganje keramike in gline, prisotna blokada v prostoru, s tem se sicer bolj profesionalno ukvarja moj soprog Robi. In sem od takrat tudi rekla, da imam občutek, da gre za nekaj večjega in da bo potrebno eno bolj konkretno delo na tem. No, ampak nekako čas še ni bil zrel takrat, da bi se tega lotili.
Zdaj, v zadnjem letu smo šli pa skozi en tak res izjemen proces, ko se je ta rana večkrat je tako v prostoru, da se nekje da zaradi nekih dogodkov v preteklosti, težkih dogodkov, seveda, da ostane ta odtis v prostoru, ki ga je pol potrebno, seveda, pozdraviti, je treba sharmonizirati, da energije v prostoru spet normalno stečejo. No? In letos smo imeli s tem res kar precej dela. In proces je bil zelo zanimiv, vznemirljiv, od enega brezna, ki smo ga vsi, ki smo sodelovali, zelo izrazito čutili, in čiščenja, ki se je potem v različnih intervalih še nadaljevalo, in zdaj se ta proces zaključuje, ko se poraja ta prvobitnost prostora, ki je bila sigurno prej tukaj prisotna, ampak zaradi te skrunitve v preteklosti tako zelo, zelo težko pričakovana, pardon, poškodovana. Tako da hotela sem to s tem poudariti, da tudi prostor v enem trenutku dozori za en proces. Tako da tudi nam, ki se s tem ukvarjamo, profesionalno lahko rečem, je bil zdaj dan ta trenutek, da lahko to pozdravimo. In da zdaj v bistvu že nekako zaznamo in čutimo tisto kvaliteto, ki se je začela ponovno zlivati v prostor in prinašati svojo blagodejnost. Rada bi malce osvetlila še to širšo kozmično raven. Stare civilizacije so se zavedale tudi duhovnih bitij, ki naseljujejo planete in jih niso seveda gledale samo kot neke fizične objekte v tej praznini vesolja, tako kot gleda na to sodobni človek. Še Kopernik, Kepler in Galilej so govorili, da so zvezde živa bitja, čeprav vladajo nebu matematični zakoni. Tako da v vsej tej razsežnosti je zelo pomembno, da se tudi v nebo ozremo z to široko odprtostjo in da tudi v zvezde pogledamo poglobljeno. Če pa pogledamo človeka v teh velikih kozmičnih makrorazsežnostih, v bistvu tako kot nekje govorijo, tudi stara znanja in izročila, naj bi bilo tisto, kar bi štelo v tudi tem širšem kozmičnem kontekstu, ravno sadovi duhovnega, duhovni sadovi človekova dela na Zemlji, kar spet v bistvu samo poudarja, da smo nekako zašli iz te osnovne naloge, ki smo jo dobili v širšem kozmičnem prostoru. Tako da znanje, ki je bilo še živo v srednjem veku, je govorilo, da je duhovnost svetov postavila človeka za gospodarja zvezde Zemlje. Ampak človek se je tej nalogi izneveril. In skozi tisočletja prebudil premočno željo do materije in s tem izgubil povezavo s soncem kot duhovnim bitjem in pa tudi s kozmosom. Tukaj je šlo tudi za izgubo znanja, tako da tudi znanje je samo še šibek odmev, tudi to, kar smo kar sem prej izpostavila, kako so stare civilizacije v bistvu imele zelo poglobljena znanja in z izgubo živega stika v bistvu s samim seboj v zadnjih stoletjih pa človek razvije vezanost za razum, tako zelo izrazito vezanost za pretežno razumsko mišljenje. Ampak razum je nekaj skoraj konvencionalnega, ni individualen, ne izvira iz človekovega doživljanja. In če se vrnemo še malce k Zemlji, Zemlja ima tanko plast zunanje skorje, to
vsi poznamo. V znotranjih koncentričnih krogih subtilne snovi so pa organi čutil in plodni organi planeta, ognjena duša Zemlje. Skladišče prasil, ki reagira na delovanje človeka in elektrika človekovih strasti, nakopičena energija se vrača periodično nazaj na Zemljo. Tako da to je tudi povzeto po teh starih izročilih, kjer se tudi omenja primer Atlantide ali pa v vesoljni potopi, ki so zabeleženi v različnih svetovnih mitologijah. Skozi to v bistvu vidimo, da delovanje človeka je v bistvu vpeto v zemljino organizem in niti najmanj ni vseeno, kaj mi tukaj počnemo, kljub temu, da seveda zemlja gre svojo evolucijo, svoj razvoj in v bistvu smo, lahko rečemo, mi tukaj gostje, ampak gre za nekaj drugega, gre za odgovornost, a mi opravljamo svojo vlogo ali pa smo se ji odrekli. Mi smo vpeti v ustvarjalnost tukaj na Zemlji in življenjska energija je gonilo ustvarjalnega procesa. Moramo se zavedati, da na tej zemljini realnosti, tako kot tudi pri ustroju vsakega posameznika, človeka, imamo fizično, eterično in astralno in tudi seveda duhovno raven. In tukaj moramo vedeti, da manifestacija poteka iz duhovnega impulza preko astralnega, eteričnega v fizično realnost. Naj še tle poudarim, da je mreža, na kateri počiva fizični svet, ravno eterično in astralno in ne obratno, tako kot si večkrat predstavljamo, ker smo seveda preveč zaverovani v to izključno materialno realnost. Ali pa če zakon manifestacije nekako ponazorimo malce drugače, tako kot se je izrazil Rudolf Steiner, bogovi mislijo popolnoma drugače kot ljudje, človekov misli so slike, misli bogov so živa bitja. Zdaj je seveda zelo zanimivo tudi dogajanje na področju znanosti, v bistvu je kvantna fizika že pred stoletjem odkrila, da se lahko materialna realnost oziroma najmanjši delci obnašajo kot materija ali pa kot energija. In mislim, da je takrat, če je tako lahko kot ustvarjalka iz drugega zornega kota, komentiram znanost v tem newtonskem smislu spodnesla sebi tla pod nogami oziroma res naredila zelo velik korak naprej. Tako da zdaj so te ugotovitve že veliko, veliko bolj prisotne in sigurno se tudi tukaj približujemo neki novi realnosti. Še nekaj besed o samem tečaju senzibilizacije in pedagogiki kulturne dediščine. V bistvu je pedagogika kulturno delo in tako tudi, kot pravi Rudolf Steiner, bi morala biti, poučevanje bi moralo biti bolj umetniško delo kot pa kaj drugega. Absolutno se strinjam s tem, in že zaradi tega, ker je umetnost celostna in v bistvu se moramo zavedati, da skozi izobraževanje gradimo nove vsebine, nove odnose in pri tem je potrebno upoštevati celosten odnos do človeka in okolja,
ter razvoj senzibilnosti, intuitivnega mišljenja in absolutno ustvarjalnosti. Zdaj, samo občutenje, v bistvu mi se skozi občutenje učimo in skozi občutenje prihajamo v poglobljen stik s samim seboj. Občutenje je bilo v stari Grčiji, starogrški filozofiji sprejemanje življenja vase, vdihovanje življenja, to je pomen tega izraza, aistizis pri njih. Zdaj, kot obiskovalci krajev si moramo dovoliti veličasten vdih kraja in hkrati pa moramo vedeti, da občutja nenehno tlijo v nas tik pod zavestjo, ampak se jih ne zavedamo, ne dajemo jim pozornosti. Moramo si absolutno veliko, veliko bolj prisluhniti. Zelo so osebna, individualna, ampak s poglobljenim čutenjem zaobjamemo globlje ravni okolja na eni strani in pa tudi svojega jaza, kar je zelo dragoceno. Hkrati se z vajami senzibilizacije vadimo v gibkosti zaznavanja in to je potrebno, ja, seveda poskušati in vsakodnevno si privoščiti čim več izkušenj. Tako da mislim, da bi tudi izobraževanje moralo nekako nasloviti ta izziv, kako prisluhniti sebi, kako prisluhniti notranjemu jazu ali sebstvu, kot ga imenuje Jung, oziroma duši, in nekako dovoliti učencem jih spodbuditi pri tem, da so v tem čim bolj izrazni, da se naučijo, da je to tista prava pot, da je to tisto pravo in da tukaj ni drugih pravil, kaj je prav in kaj je narobe. Dajmo raje diskutirati, tako kot pravi Karel Gržan, da je veljajalo še v srednjem veku. Občutenje sveta v fizičnem in izza fizične pojavnosti nam pomaga razvijati duhovno razumevanje. Zdaj v modelu pedagogike kulturne dediščine nekako zasledujemo v grobem tri cilje. Eno je celostno delovanje in celostno učenje, da razmišljamo, čutimo in ustvarjamo, snujemo. Hkrati razvijemo vrednote, tako kot sem na začetku poudarila, da se sprašujemo, k čemu prispevajo naša dejanja. Ali smo potem pripravljeni pri tem sodelovati, ali bomo kaj spremenili, ali je to prava pot ali ne. Kaj si želimo, kaj podpiramo, kaj ne podpiramo. In gradimo tisto zdravo družbeno odgovornost. Hkrati razvijamo odnos, dialog s samim seboj, tudi za razvoj osebnih potencialov in pa enakovreden odnos z okoljem v tem poglobljenem čutenju in meditativnem motrenju. In za konec bi izpostavila še par takih res lepih besed v slovenskem jeziku. V slovenščini rečemo, da je svet svet. In v bistvu za svetost in za svet imamo isto besedo, isti izraz. Druga beseda je ustvarjati. Ustvarjati pomeni, da privedemo neko dejanje v stvar. Pomeni, da jo realiziramo, da postane del otepljivega, realnega sveta. Tako da zelo je pomembno v ustvarjalnem procesu, ja, da nimamo samo idej, ampak da jih tudi udejanjamo, da postanejo oprijemljive. In zelo lepo bi bilo pri tem, da se v svojem ustvarjalnem procesu naravnamo, tako kot je Semir Osmanagić pojasnil, kako je stopnišče,
piramide zgrajeno, da potem tukaj doni doni neko sporočilo iz te globje resničnosti. Imamo seveda tudi ustvarjalce v Sloveniji, kot je Jože Plečnik, ki je bil zelo pozoren do razmeri, in seveda tudi marsikdo drugi po svetu, ampak to so vsi tisti, ki so znali, ki so hoteli, ki so želeli v bistvu dajati skozi svojo ustvarjalnost neko globje sporočilo in neko globjo vrednost. In to je tista naravnanost, ki si jo vsi zaslužimo tudi v naših osebnih življenjih, da bi potem lepo donela in harmonično vibrirala. Naslednji izraz je svoboda, svoj bodi. Se pravi, ko govorimo o svobodi, govorimo, da je potrebno samo sebi prisluhniti in se izraziti in biti to, kar smo. Ali pa o odgovornosti, kar pomeni, da znamo odgovoriti. In seveda svoboda in odgovornost še niti zdaleč nista izključujoči, ampak ravno obratno. V svobodi začutimo največjo odgovornost. Tako da upam, da se bomo čim bolj zavedali priložnosti soustvarjanja, ki jo imamo kot ljudje v kraljestvih zemlje, in spoštovali te možnosti in jih udejanjali v odnosih sodelovanja, z navdihi in v inovativnosti, in hkrati pa glede rešitev ne zaključim z mislijo Alberta Einsteina: rešitev ne moremo najti na isti ravni, kot je nastal problem. Tako da bodimo probojni, inovativni in uglašeni z vsemi ravni. Hvala lepa. Hvala, Karin, da si tako temeljito integrirala vsebine prispevkov naših sodelavcev, izročila in sodobnih spoznanj, pa da si vzdržala zbranost poleg vseh projektnih aktivnosti, pa da ti je lahko zdaj tudi podelimo eno uro pred dogodkom crknil računalnik, pa si brez prezentacije. Zdaj povabljeni za zaključek vi z vašimi komentarji, mnenji. Nam je kot organizatorjem zelo pomemben tudi drugi del, poleg tega, da podelimo znanja, refleksija izkušnje. Se pravi, to, kar je izkušnja današnjega dogodka, in pa seveda vaša mnenja, spoznanja, komentarje za zaključek, da lepo zaokrožimo z krogom, ker vabljeni, da na ta način naredimo en tak krog zaključka z vašimi komentarji. Ti izpolnjeni in polni vtisov. V redu, Pol. Karin, še ti zaključno misel?
Hvala vsem za sodelovanje in predlagam, da ostanemo v stiku. Mreženje je danes zelo, zelo pomembno. Kakršnikoli še vtisi, ideje, razmišljanja se porodijo in jih razumete kot tisto, kar bi premikalo stvari naprej, so dobrodošli, pošljite, javite se. In upam, da se v kratkem vidimo tudi v živo in seveda lepo praznujte in še lepše leto, ki je pred nami. Lepo praznujte naprej, lep večer še naprej. Lep večer, srečno. Srečno. Hvala, srečno. Srečno, hvala. Srečno, hvala. Hvala, srečno. Lahko noč in srečno. Lahko noč. Ja, najlepša hvala za res krasen večer. Lahko noč. Lahko noč. Srečno. Lahko noč. Čudovito je bilo. Hvala. Res. Hvala, Ivana. Vse vas objemam. Tako.